Dobar večer. Hvala za vabilo. Hvala Iskri za vabilo v ta seminar. Moje ime je Marko Kažan. Sem sociolog. In sem na tem predavanju si zastavil neko dokaj ambiciozno nalogo, da bi z uporabo dosti preprostih modelov gospodarstva, ki se jih da zelo hitro brez pretirane podlage razumeti, pokazal, kako bi bilo mogoče doseči neko družbeno ureditev, gospodarsko ureditev, ki bi še vsebovala nekatere elemente trga ali pa nekatere vrste trgov, bi pa vendarle imela take učinke, da bi lahko rekli, da zadostuje nekim vsaj minimalnim pogojem za to, da jo poimenujemo socialistična družba. Skratka, ne, vprašal se bom, kaj je treba spremeniti v kapitalistični ureditvi, da bi, torej to je minimalni, minimalistični program, nastala neka družba, ki bi bila vredna imena socialistična. Po mojem mnenju bi morala vsebovati 4 elemente, ki jih bomo zdaj tako splošno in abstraktno naštel, potem pa bodo, upam, postali do konca predavanja bolj konkretni, bolj razumljivi. Prvič, treba bi bilo doseči racionalno poslovanje podjetij, torej racionalno uporabo produkcijskih sredstev in dela v tem gospodarstvu. Drugič, ta družba bi morala biti sposobna akumulirati, torej proizvajati nek presežek, ki je potem ga mogoče spet dodatno investirati in je podlaga za razvoj tehnologije, standarda življenjskega in nadaljno okrepitev te družbene ureditve. Seveda, s roko v roki s tem je tudi tretji pogoj, to je racionalno investiranje teh akumuliranih sredstev, ne? Nima smisla odtegovati sredstev iz produkcije ali pa iz potrošnje, če jih ne znate racionalno investirati. Ne? In četrti moment, ki povezuje vse te tri prejšnje, pa je enakopravnost, recimo tem vseh članov družbe ali pa vseh družbenih skupin pri odločanju o teh treh vidikih gospodarskega življenja. Ne? Kajti ta enakopravnost, samo ta enakopravnost, zagotavlja, da nobena družbena skupina ne more izkoriščati procesov odločanja o teh prvih treh, ki sem jih naštel, ena poslovanju, dve in akumulaciji in tri investiranju, skratka, da nobena skupina ne more teh odločanja o teh treh vidikih gospodarskega življenja izkoristiti za to, da bi se ali pa svojim naslednikom zagotovila kakšne privilegije v smislu višjega dohodka, premoženja zase za svoje naslednike in tako naprej. Ne? No in skratka, zdaj bomo prišli na neke elementarne oblike socializma preko nekih treh modelov, ki jih bomo malo modificirali med samim predavanjem. Za tiste, ki vstopate prvič v to problematiko, ne, mogoče to ta odprava trga, oziroma socializem brez odprave trga, ne, nima nekega posebnega pomena. Ne? Torej vam moram dati saj še malo konteksta. Ne? Klasiki marksizma, Marx in Engels, ne, so bili prepričani, da kakršnokoli tržno upravljanje gospodarskih dejavnosti je v nasprotju z načeli socializma, oziroma ne more pripeljati do tistih učinkov, ki jih pričakujemo od socialistične ureditve. Ne? Zato sta menila, da bo vsaj v tisti svoji višji fazi socialistična družba morala najti neke alternativne, drugačne mehanizme koordiniranja in vodenja gospodarske dejavnosti, kot je trg. Ne? Zato ne, se seveda za marsikoga, ki bi bil radikalno na tem stališču, sliši ne, nekaj tazne kot socializem brez odprave trga ali tržni socializem, ne, pravzaprav neke vrste nesmisel, oksimoron, ne? Tako kot mokro, ne vem. Kot, ne, kaj pa vem, kot kapitalistična pravičnost, recimo. Ne. Skratka, neke dve stvari, ki niste združljivi. Vendar ne, je to precej naiven pogled in kaj ti že Marx in Engels sta malo bolj kompleksno, kot je to običajno narejen, zastavlja analizo kapitalizma. In sicer na dveh področjih. Že Engels piše v knjigi z naslovom Anti-During tam v uvodu, pravzaprav začne to knjigo s tem, da sodobni socializem izhaja iz dveh ugotovitev. Ne? Ena je ta, da v družbi obstaja razredna nasprotja, ki jih on opredeli kot nasprotja med lastniki in nelastniki, torej v tej v kapitalistični ureditvi med
delavci in kapitalisti ali pa feudalistični ureditvi med tlačani ali pa podložniki in zemljiškimi gospodi in tako naprej, skratka med dvema razredoma. In poleg tega pa še anarhija v produkciji, s čemer je hotel reči to, da je pač vsa produkcija tržna, ne, in da je zato, ker je tržna, ni mogoče zavestno plansko voditi, ne, in smotrno usmerjati naprej, ne. Skratka, vidite, da Engels, ne, ni govoril samo o trgu, ampak krati tudi o produkcijskih odnosih ločenih ali pa kot nekaj neodvisnega od trga, kar pomeni, ne, da imamo dva momenta, ki jo moramo upoštevati. In, ne, če pogledamo nazaj v zgodovino, vidimo kaj. Imamo produkcijske načine, ki poznajo eksploatacijo, pa ne poznajo trga. Kar pomeni, ne, da te dva pojava nista tako nerazložljivo med sabo povezana, da bi bila alternativa samo trg, ne, ali socializem ali trg. In potem to dvoje ne bi bilo združljivo. Ne, kaj te recimo, v feudalizmu je trg ima obrobno vlogo ali pa sploh nima, ne, pa vendar imamo eksploatacijo. V služnem lastniškem sistemu prav tako, ne, nimamo trga, ali pa saj nima izrazito pomembne vloge, pa vendar, ne, imamo eksploatacijo. Torej, izkoriščanje eksploatacije je mogoče tudi brez trga. Imamo pa seveda tudi ureditev kapitalistično, v kateri pa imamo oboje. Eksploatacijo z pomočjo trga. Torej, ne, zdaj se je pa treba pač postaviti to vprašanje, ali je mogoče, če sta te dve področje vendar relativno avtonomni, da bi obstajalo, vsaj teoretično, ne, na ravni modelov, večjih pretenzij kot to ta hit nimamo, ki bi seveda še vseboval neke tržne odnose, ne bi pa več bil izkoriščevalski oziroma razredni. No, to je en moment, kjer se nam neka taka vrzel odpira za to, da bi prišli skozi tem našim tržnim socializmom, ne, ki se najprej na začetku sliši kot oksimoron. Drugi je pa v tem, ne, da v nasprotju z neoklasično ekonomiko in sociologijo, recimo kakšnega Maxa Webera, ki je vse trge obravnavala na isti način, je Marx in klasiki vedel, da obstajajo različni trgi in da ima te različne zakonitosti in da med njimi obstaja tudi relativna avtonomija. Kar za nas pomembno je to, da je torej mogoče odpraviti ali pa močno regulirati določen trg, ne pa trgov nasploh. Ne? In že spet ta alternativa ni več tako enoznačna in tako zelo preprosta. Ni zdaj alternativa več samo trg ali plan, ne? Ampak kateri trgi in na katerih področjih plan. Tudi to je zdaj mogoče in to je spet ena vrzel, ki ponuja možnost za to našo tržno socialistično gospodarstvo, ki ga pač kot nek model tukaj poskušam razviti. Zdaj bomo delali kot rečeno z nekimi takimi preprostimi modeli gospodarstva in sicer na začetku bom samo razložil splošne lastnosti. Če bom kje nerazumljiv, ali pa če boste vmes pozabili kakšno od teh lastnosti, pa se vam bo zdaj pomembna, mi prosim, dajte opozoriti na to, jo bom naknadno še enkrat razložil, ne, ker to velja za vse modele, ne, in vse modele so preproste, ampak par stvari v njih se pa vsem treba zapomniti. Zato me pač spomnite, če ne bo kakšna stvar tako razumljiva. Lejte, naše gospodarstvo je preprosto in proizvaja eno samo dobrino in to je krompir. Zakaj ravno krompir? Zato, ker ima krompir dve rabi. Je po eni strani produkcijsko sredstvo in po drugi strani je tudi življenjska potrebščina. Ne? Na eni strani imate semenski krompir, to sicer ni seme, ampak je plot, ampak pustimo to. Ne? Se lahko imeli tudi pšenico, ki ima dve rabi. Ne? Po eni strani jo pač obstaja kot seme, po drugi strani je tudi hrana. Kar pomeni, da imamo vse izraženo v eni homogeni količini in lahko takoj direktno vse računamo v naturalnih kategorijah. Zakaj je to pomembno, bo pa vidno bolj kot ne na koncu predavanja. Skratka, to je naše edino produkcijsko sredstvo, edina hrana v našem modelu. Recimo, da je ta naša družba sestavljena iz treh produkcijskih enot ali treh podjetij, če hočete temu reči, no, tako, ki so za naše namene vsa, imajo enako veliko zemljišč, enako število proizvajalcev v njih dela, ki imajo enake potrebe in tudi produktivnost je vseh načeloma pač enaka. Ne. To so fiksni parametri, ki se ne spreminjajo ne zato,
ker bi tako v realnosti bilo, ampak zato, ker mi to rabimo, to poenostavitev, zato da se osredotočimo izključno na bistveno in pustimo vse, kar je nebistveno ob strani. Abstrahiramo. Ne? No, in še kaj še vemo? Vemo tudi, da v tej družbi ne, so, živijo ljudje, ki proizvajajo ta krompir in od njega živijo in obstaja nek biološki minimum, pod katerim ni mogoče preživeti. Ne? Temu minimumu bomo rekli potrebni produkt, tako mu reče tudi Marx. In ga bomo potem pač na neki ravni določili. Ne? No, poleg tega, kar sem zdaj povedal, je pa še zadnja stvar, ki je pomembna, to pa je, da razen teh treh in poleg teh treh enot, proizvodnih enot, obstaja še ena institucija, ki jo bomo imenovali sklad, semenski sklad. Zakaj? Zato, ker se v njej zbira ta semenski krompir in ker je sklad tista institucija, ki določa, pod kakšnimi pogoji lahko te produkcijske enote dobijo v uporabo ta semenski krompir kot edino produkcijsko sredstvo. A ja, pa še zadnja stvar. Kot veste, ne, je kmetijska panoga vsaj pri nas taka, da njene zakonitosti so take, da krompir zraste samo enkrat v sezoni, kar pomeni, da se ta semenski krompir v enem letu, v eni sezoni tudi v celoti porabi, kar pomeni računovodskim izrazom, da se v celoti amortizira. Ne? Bom dal primer. Posadite seme, krompir zraste, ne, in to je to. Se v celoti tisto seme porablo. Ne? Hkrati pa mogoče uporabljate še plug. Ne? Plug pa uporabite lahko, ne vem, 20-30 sezon zapored, ker se ne bo porabil takoj v celoti, ampak se bo samo s časoma obrabljal. Ne? Njegova vrednost se bo po delih prenašala na vrednost produkta, ne pa kar naenkrat in v celoti. Ne? Zato bi imel plug, ne? Običajno bi v računovodstvu imel daljšo dobo amortizacije, bi rekel, ne, neka fiktivna številka, recimo 10 let, da se obrablja, vsako leto 10% ga odpišemo, kar pomeni seveda, da moramo zbrati tudi vsako leto toliko in toliko sredstev iz naslova amortizacije, ki se štejo kot upravičen strošek, ne, in so hkrati tista sredstva, iz katerih potem podjetje investira. No, ampak naša stopna amortizacije bo, kot bomo videli, 100%, torej v enem letu se bo mogel ta krompir vas nadomestiti, ker se bo v enem letu tudi vas porabil. No, in zdaj pa pojdimo na prvega od treh modelov. In ta model sem poimenoval model enostavne reprodukcije, ker je Marksov izraz za to, da to gospodarstvo proizvede samo toliko proizvoda, kot ga je potrebno ravno zato, da preživijo njegove člani in potem naslednje leto v enakem obsegu nadaljujejo produkcijo. Ne mogoče v večjem, ampak samo v enakem kot prej. In recimo, da damo tak številčni primer, imamo 90 ton krompirja v tem semenskem skladu, ki razdeli enako količino vsem tem našim proizvodnim enotam, recimo po 30 ton. In recimo, da je donos v tem našem kmetijstvu na eno tono ali pa na en krompir, na eno posajen krompir, dva nova pridobljena krompirja, to pomeni, da bo proizvodna 60 ton na enoto, od česar ne, bomo recimo predpostavili, da 30 ton pojejo tisti proizvajalci, ki delajo v tej posamezni enoti, ne, ker je naš biološki minimum na ravni družbe 90 ton. Ne, ampak seveda, ker je pa ostalih 30 ton, pa je namenjenih za semenski krompir in se vrne nazaj v sklad, ne, ki ima potem na koncu spet 90 ton. Zato sem rekel, da je stopna amortizacije ali po angliško rečemo the depreciation 100%, ne? 30 si vložil, ne? 30 moraš tudi še isto leto nadomestiti. Do sem je stvar najbolj zelo preprosta. Ne? Semenski sklad bo na začetku sezone zahteval, da vsaka produkcijska enota vrne nazaj točno 30 ton, koliko jih bo pač dobila. Na en uložen krompir in more vrniti en
krompir nazaj in to se tukaj tudi v tem primeru zgodi. To je pogoj za tako imenovano enostavno reprodukcijo. Kaj ti? Če bodo rezultati gospodarjenja slabši, ne, ta reprodukcija ne bo mogoča. Recimo, če predpostavimo, da bo sta dve enoti delovali pod to zahtevano produktivnostjo, ne, se bo zgodilo in bo sta proizvedli, ne vem, vsaka samo po 40 ton, ne, bo seveda prišlo do tega, da bo, jasno, za svoje preživetje morali proizvajalci še vedno pojesti tistih 30 ton, ne, to je železni biološki zakon, kar pomeni, da bo ostal bistveno manj krompirja za vrnitev v semenski sklad, torej te dvoji ne bojo dosegali niti amortizacijske stopne, za svoj krompir ne bojo niti nadomestili uporabljenega krompirja, kar pomeni, da bo v naslednjem letu, ne, se v skladu zbrali samo še 50 ton. Ne. Zdaj pa, če da ne kompliciram, da ne bom še enkrat risal, bom okolo obrnil. Če zdaj spet razdelijo, ne, ta krompir na te tri enote in recimo, da bi zdaj v tej drugi fazi pa vsi začeli spet delati z normalno produktivnostjo, ne, dve toni na eno tono posajenega, bi v naslednjem letu sicer spet imeli, bi pridelali sicer 100 ton, ne, vendar od tega bi morali takoj odšteti to, kar oni pojejo, to je 30 krat 3, ne, ali 90 in bi ostal samo 10 ton. Krompirja za naslednjo saditev. Ne. V tretjem letu to pomeni, da bi lahko teh 10 ton sicer posadili in tudi, če bi spet vsak obrodil dvakratno, kar se pač predpostavlja, ne, bi bilo na koncu rezultat proizvodnja samo še 20 ton krompirja, ne, kar zadostuje 20 ton od 90 je koliko, približno 20%, ne, malo manj. To pomeni, samo 20% bi, v tretji sezoni bi samo še 20% prebivalstva lahko preživelo. Ampak teh 20% seveda bi se s tem samo podaljšal življenje za zgolj še eno leto, kajti potem ne bi ostal več nobenega krompirja za saditi. Ne? No, to je taka groba, ampak vseeno poanta, kaj pomeni enostavna reprodukcija in zakaj sklad nujno more prisiliti, ali pa ne, more prisiliti te produkcijske enote, da dejansko poslujejo ali pa gospodarjo z neko minimalno zahtevano donosnostjo, ker drugače biološka reprodukcija te naše družbe ni mogoča. No, tukaj dajem zdaj prvo možnost, da me vprašate, kaj, če kakršnakoli lastnost teh modelov, tega modela ni bila jasna, ker zdaj bomo delali na dveh drugih, ki bosta zelo podobna, ampak na katerih bomo poskušali pokazati tiste bolj relevantne stvari za nas. Če sem samo eno vprašanje, tle gre verjetno za prtrka, ne? Samo Slovenija. Ja, to naše gospodarstvo obstaja v čistem vakumu, ne, kjer se ne prihaja v stik z drugimi gospodarstvi. Lahko vzamete, da je to populacija, ne vem, celega planeta, ki je pač ločen od vseh drugih, ampak to je edina družba, ki obstaja, izvoza uvoza ni, ne, ker bi bila to komplikacija, ki ni bistvena za naše razumevanje, bi pa bistveno, sam prikaz bistveno zakomplicirala. Dobro, no, če recimo, da je stvar zdaj dost jasna, gremo pa na drugi model, ki sem ga imenoval model razširjene reprodukcije, brez povečanja potrošnje proizvajalcev. Ne? To je pa zdaj ta naša družba, ki je postala recimo temu bolj ambiciozna, ne? In se je zastavila cilj, da bi proizvedla več krompirja, kot je tist minimalni biološki, kot je tist biološki minimum, ki je potreben za preživetje. Ne? To s drugimi besedami pomeni, da bo začela proizvajati presežni produkt. Ne samo potrebnega, nujnega, ampak tudi presežni. Ne? Kar pomeni, ne, da bo poleg te amortizacije, poleg tega nadomestitve krompirja, ki je bil porabljen kot seme, ne, in pa poleg tistega krompirja, ki se porabi za hrano, proizvedla še, ne vem, toliko krompirja, kaj pa vem, toliko in toliko ton več, da bo naslednje leto lahko sadila več kot 90 ton krompirja. Ne.
Zato moramo predpostaviti, da se je produktivnost malo povečala, ne? In da zdaj ne proizvedemo več dveh ton iz ene, samo dveh ton iz ene tone, ampak recimo 2,1 tona tone iz ene tone. No in zdaj pogledamo, kaj to. Ne? In zdaj načeloma, seveda, bi se lahko zgodilo to, da bi oni takoj pojeli ta svoj presežni produkt, ne? Ker so lačni in živijo ves čas na biološkem minimumu, ampak so še bolj ambiciozni, rečejo, ne, če ne bomo letos pojedli teh dodatnih 9 ton krompirja, ne, ker imamo mi 90 ton vložimo, 90 in dobimo potem na agregatni ravni teh 9 ton več. In če ne bomo letos pojedli teh 9 ton dodatnih krompirja, bomo imeli na voljo 99 ton semenskega krompirja. Če bomo to ponavljali nekaj let, ne bomo že sposobni proizvajati zelo velike količine. Ne? No in zdaj dajmo to tudi grafično narisati. Ne? Iz tega našega sklada imamo na začetku 90 ton. Ne? To je še iz časa, ko ni bilo visoke produktivnosti. Zdaj se je produktivnost povečala in lahko vsaka enota dobi torej 30 ton, ne? Iz katerih ne pridela več samo 60, ne? Ampak že 63 ton krompirja, ne? In ne, te ljudje, kot rečeno, se odrekajo, še zmer pojejo samo biološki minimum, to je 30, ostane pa, torej zdaj pa ostane še 33 ton krompirja, ki se vrne v semenski sklad, ki potem razpolaga že z ne samo z 90 tonami, ampak z 99 tonami krompirja. Ne? In jasno, če bi to zdaj risal še naprej, ne, bi se seveda ta številka množila. Ne? Kajti, ne, vsako leto se predela, ne, recimo, da narišemo še eno stopno, v drugi sezoni, ne, bi že vložili 33 ton na enoto, proizvod bi bil 69,3, se že začenjajo malo decimalke, ampak tako je pa številčni izgledih, da slej ko prej postanejo številke manj elegantne. Ne? In seveda, kot rečeno, stopna amortizacija je 33, torej biološki minimum, še vedno potrošijo 30, ne, ker stagnira standard, to smo se tako odločili. Ampak ne, zdaj je pa že na voljo 33 morajo vrniti, ker je amortizacija 100%, ne, ostane torej 39,3 je pa presežka, ki se vrača v ta naš semenski sklad. No, in zdaj smo prišli na eno nov pojav, ki ga prej nismo poznali. Torej, poleg potrebnega produkta pa amortizacije imamo zdaj že tudi presežni produkt. Ne? Poglejmo, ne? Nek presežek proizvajamo. Najprej smo vložili, proizvod je bil 63, dajmo gledati na posamezno enoto. 63 ton je proizvedla vsaka enota. Upoštevamo, da smo vložili noter po 30 ton na začetku in da so 30 ton pojedel, ne, kar pomeni presežek, se je pojavil, presežek, ki je 3 tone. Ne. In če to, in zdaj tudi dobimo, in to, ne, ta presežek se vrača v sklad, kar pomeni, da se kopiči v skladu ali akumulira, kot rečemo temu ekonomsko, zato, da se bo naslednje leto spet investiral. Ne? In torej dobimo nekaj, kar bi imenovali lahko stopna akumulacije, ki se računa kot presežek, deljeno z vložek. Ne? In prvo leto je teh je 10%. Ne? Naslednje leto potem bi bila recimo, bi bil presežek, zdaj ne bom vsega več še enkrat računal, ne? Bi bil presežek samo trenutek. Kolik? Ja, odvisno, seveda zdaj potem odvisno, kako jaz sem predpostavil, da bi to vse vložil še enkrat naprej, kar pomeni, da bi bil
produkt 69,3 tone, amortizacija odložil bi 33, to, no, sedaj dajmo napisati, ne. 69,3 tone, amortizacija je zdaj 33, ne, ker smo odložili po 33, pojedli so še zmeri 30, ne, in je presežek že na nivoju, koliko je to, 6,3, ne. Čakajte, 30, 60, 63 minus, ne, to je 6,3. 9 minus 3 je 6. Ne. Ne, in tukaj bi že prišli na 6,3 deljeno 33, ne, kar je, ne vem, koliko smo rekli, 19% že, ne, bi bila ta stopna akumulacija. Lejte, te številke so iz trte zvite, v realnosti ne bi tako šlo, ker če drugega ne bi bilo treba več tudi več delovne sile, zaradi česar bi se povečala tudi količina, ki bi oni pojedli in tako naprej, ampak jim seveda ne bi mogla kar tako naraščati. Plus, zemlja ima določeno omejitve, padajoči donos, ti lahko še vlagaš več vsega in gnoja in ne vem česa, ampak s časom ima to vedno manjši rezultat. Ampak od tega abstrahiramo, to nas tukaj ne zanima, samo socialni, ne te tehnološko-naravni pogoji gospodarjene. No, skratka, lejte, zdaj imamo en nov pojav, presežni produkt, in akumulacija ali stopna akumulacija. Stopna akumulacija je torej z vidika tega našega sklada pravzaprav neka renta, ne, na vložena produkcijska sredstva. Sklad je tist, ki razpolaga z semenskim krompirjem, jih vloži v produkcijsko enoto, od katere pa zahteva zdaj ne samo amortizacijo, torej ne samo nadomestitev tega, ampak tudi zahteva tudi nek pribitek, ne, kot vi zahtevate, če vložite v banko depozit, da boste dobili na njega nek pribitek, ki se imenuje obresti. Samo da jaz temu rečem, recimo temu, da bo bolj neutralno, neke vrste renta, ki jo dobiva sklad. To je z vidika sklada. Ne? On, zdaj, sklad zahteva nek donos, zahteva neko rento, ne samo, da dobi nazaj toliko in toliko enot, kot jih je vložil, ampak še 10% več, ali pa še 19% več, ne? Kakor pač je to določeno. Z vidika teh naših produkcijskih enot je pa ta stopna akumulacije neko vrsto povračilo za uporabo produkcijskih sredstev, tega semenskega krompirja, ki ga dobi na razpolago od sklada. Zakaj so oni zainteresirani? Ja, zato, ker od tega dobijo svojo hrano, ne, svoje preživetje. Zato te produkcijske enote na nek način najemajo, če hočete, produkcijska sredstva, semenski krompir in vračajo z obrestmi ali s pribitkom naprej, nazaj, ta vložek skladu. To je naš drugi model. Sem to zdaj dobro razložil, je kakšna stvar, ki bi tle potrebovala še kakšno dodatno pojasnilo. Zdaj, absolutno se strinjam z vami, ne samo v 10 letih. To je kmetijstvo, to je najbolj občutljiva panoga. Tukaj se vam lahko v enem letu zgodi, da donos pade za 50% ali pa za več. Ampak kot rečeno, od tega abstrahiramo, ker to ni bistveno za demonstracijo, ki je tukaj. Seveda se strinjam, jasno. Sploh v tej panogi je to najbolj nevarno, da se to zgodi. Ne? Pride povoden, ne morete saditi ali pa ne vem, ne? Ali pa ne morete pobirati ali pa enostavno propade plod, še preden ga lahko poberete. Še kdo drug? Dobro, lejte, zdaj pa dajmo upeljati tretji model. K temu modelu se bomo potem še malo vrnili. Dajmo pa še upeljati tretji model. Ta model sem poimenoval pa razširjena reprodukcija, torej ima sposobnost proizvajanja presežka nad minimumom, ampak razširjena produkcija z povečano potrošnjo proizvajalcev. Ne? Tista je bila za fiksno, brez povečanja, ne, ves čas 30, zdaj bomo pa upeljali model, v katerem bo mogoče povečevanje tudi potrošnje teh ljudi, ki delajo v teh proizvodnih enotah ali po teh, recimo, jim podjetij. Tehnično bomo pustili vse enako, tako kot je bilo. Razlika bo samo v tem, da ta presežni produkt, ki bo nastal,
ne bo v celoti namenjen akumulaciji, ampak bo deloma, en del tega presežnega produkta bo namenjen tudi povečanju potrošnje teh naših proizvajalcev. Torej, na začetku bomo začeli enako kot tle, da bo čisto simetrično. Na začetku bomo imeli v semensko skladu 90 teh ton, razdelile se bodo lepo kot vedno na 30. Produktivnost je enaka v tej modelu, to pomeni, da proizvedemo, pardon, se bo že povečal, 63 ton. Ampak zdaj pa bo delitev nekoliko drugačna in sicer si bodo te naši proizvajalci privoščili malo luksuza, eno tono več krompirja od minimuma, torej bojo pojedli 31 ton in akumulirali, zdaj bom napisal 32, bojo akumulirali, ne? Čeprav to ni seveda v celoti akumulacija, 30 je seveda, 30 je amortizacija, nadomestitev, dva je pa dejanskega presežka. Ne? In ne, to je prva faza, v drugi fazi se skratka steče v sklad, vidite, če se ne motim, 96 ne, ton krompirja in ne, naslednje leto lahko pač ciklus ponovimo, vložimo več kot prvo leto, torej 32, kar bo zneslo 76,2 tone na enoto, od katerih, na primer, ne vem, zdaj poljubno spet lahko recimo amortizacije 32 v vsakem primeru, pardon, dajmo reči, da pojejo še malo več kot prej, recimo, kaj pa vem, recimo, da bojo zdaj pojedel 32,7, medtem, ko bodo v sklad vrnili pa, na primer, 32,7 ostane kolik 35, ne. Kolikorkoli že, v glavnem, ne, kar moram nadomestiti najprej amortizacijo, pa potem še tisto, kar so vrnili. V glavnem, da ne bomo komplicirali več, lejte, dajmo pogledati, kakšne so bile stopne akumulacije. V prejšnjem modelu smo rekli, je bilo na začetku, tole sem, 10% v prvem koraku, v drugem primeru, recimo, da imamo 19%, tukaj pa je izračun 2, ne, presežek na enoto je 2, vloženih je bilo 30, kar pride 7%, v drugem koraku, recimo, če smo dobili presežka 3,5, vloženih je bilo 32, je to 11%, ne. Torej, v tem gospodarstvu je, ki imajo sicer enake karakteristike, enako produktivnost, enako število enot vsega, ne, smo dosegali to, je razlika v tem, da je del presežka se namenil za povečanje potrošnje teh naših proizvajalcev. No, zdaj se bomo pa vrnili k temu našemu drugemu modelu in bomo ga malo zakomplicirali. In sicer se bomo vprašali, lejte, zakaj te ljudje, ne, ki toliko veliko proizvajajo, ne, se toliko trudijo, zakaj vse to namenjajo akumulaciji, zakaj si ne povečajo življenjskega standarda, ne? No in moj odgovor verjeten je ta, da se verjetno vzpostavlja v tej družbi neka skupina, ki je prevzela nadzor nad skladom, ne? Recimo, ne vem, ena od produkcijskih enot je dobila blazen vpliv nad delovanjem sklada in zdaj oni vodijo to investicijsko politiko oziroma politiko akumulacije in ne, očitno je tej skupini v interesu, da povečuje, da se v skladu nabira vse več krompirja. Zdaj, verjetno, ne, predvidevam, da ta skupina postala toliko močna, ne, da zdaj ne samo, da vsiljuje vedno višjo stopno akumulacije, ne, ampak da se tudi začenja prisvajati del semenskega krompirja, ne, ki se tako kopiči, ne, za svojo, recimo, luksuzno potrošnjo. Ali pa recimo zato, da ohranja svoj privilegij, ne, da podkupuje tiste druge, ki glasujejo, recimo, v tem skladu, kako alocirati ta sredstva, ne.
zato da, da delajo v skladu z njenim interesom. Ne? No in zdaj, gledajte, predpostavimo samo to, zdaj bomo naredili zelo preprost, preprosto bomo, spremembo bomo, bomo tukaj naredili, gledajte, recimo, da je vse enako, ne, kar se produktivnosti tiče in da, bo, da bojo samo razlika edina bo ta, ne, da tele bojo še vedno živeli na svojem biološkem minimumu, ne, medtem ko tisti del, ne, tisti del proizvodne, ne, oni bodo dobili, skratka, vložek 30, proizvod 63, 30 bo namenjeno za prehrano ljudi, ki delajo v teh naših produkcijskih enotah, od ostalih 63 pa, vemo, ne, 30 je, ostalih je pa 63, ne, in teh 63 se vrne v sklad, pri čemer, ne, je kot rečeno 30 amortizacija, ne, od ostalih 63, ne, bomo pa imeli 32, 30 recimo za, 30 smo rekli je, je čakajte, ne, ne 63, se počujem, 32, ne, 33, tako, ja, 33, 30 plus 33, 63, 30 gre za prehrano, naše produkcijske enote, 33 se vrača v sklad, ampak od tega, recimo, da eno tono, da, da se nazaj vrne, 30 od tega je seveda amortizacija, 3 je pa presežek. Ampak od tega presežka, ne, ne bodo investirali vsega, ampak recimo bodo investirali dodatno samo dve enoti, eno enoto bojo pa porabili te naši ljudje, ki so zdaj si monopolizirali delovanje tega sklada in si prisvajajo del svojega presežka. Ne? In zdaj na ravni cele družbe se bo zgodilo to, da se bo v sklad nateklo v resnici, ne, 96 plus 3 tone krompirja. Zakaj plus 3? 96 bojo dejansko res in na novo investirali, ne? Medtem ko te tri bodo šle pa za luksuzno potrošnjo ljudi, ki nadzorujejo sklad. In v naslednjem letu bo, bo stvar podobna, kot je, kot je v tem drugem gospodarstvu. Ne? Spet bo mogoče investirati enako, ne? Veste, 96 delimo s 3, ne? Spet dobimo teh 32. Ne? Ponovno vloženih. In če bodo ti ljudje pod enakimi pogoji spet proizvajali z enako produktivnostjo, bodo na koncu proizvedeli 67,2 tone produkta, to kot tam, ne, 67,2 tone produkta, od tega je amortizacija spet, smo rekli, 32, pardon, pojejo 30, ne, ostane smo rekli 37,2, od tega 32 amortizacije, vse ostalo je presežek. Ne? In ta presežek se spet, bo spet delil. En del tega presežka bo uporabljen za novo investiranje, en del presežka bo pa spet se zgubil, ne, v želodcih teh naših upravljavcev, voditeljev semenskega sklada. Zato, če, zato bodo prišlo še do enega novega pojava, ki ga moramo zdaj vključiti v, to našo, v ta naš model. In sicer poglejte, sklad od naših enot v zameno za uporabo krompirja zdaj zahteva več presežka, kot ga potem dejansko porabi za investicije. Ne? Zato sem to napisal plus 3. Od njih zahteva, da zberajo skupaj 99 ton presežka, ampak dejansko ga investirajo samo 96, medtem ko 3 ga uporabi za svojo lastno luksuzno potrošnjo, kar pomeni, ne, da nastane razlika med stopnjo akumulacije, ne, ki smo jo rekli A, ki je večja
od stopnje investiranja ali pa temu se reče od stopnje kapitalizacije. Večja je, več oni odtegnejo iz proizvodne, namreč 99 ton, kot jih potem dejansko na novo investirajo v proizvodno, kaj ti investirajo samo 96 ton. Ne. To pomeni, da je stopna investicija ali pa stopna kapitalizacije, ne, presežek, ki ga vržeš in investiraš nazaj, v resnici deluje kot kapital, ga kapitaliziraš, kakor stopna kapitalizacija je manjša. No in s tem pridemo pa do pojava, ki nas najbolj zanima in to je izkoriščanje ali eksploatacija. Ne. V tem sistemu izkoriščanje ni, del presežnega produkta gre za neposredno potrošnjo samih proizvajalcev, vse ostalo se akumulira in tudi investira. V tem sistemu je stopna akumulacije enaka stopni kapitalizacije, če temu rečemo, ali pa stopni investicij. 96 je bilo pobranih, 96 gre nazaj v proizvodno, medtem ko tukaj se te dve stopni seveda razlikujeta in sicer, ne, stopna akumulacije je celo večja kot tukaj, ne, kot v tem gospodarstvu, medtem ko je stopna kapitalizacije pa enatanko enaka kot ta, ne. Oni investirajo na novo samo 96, čeprav so iz produkcije vzeli 99 ton krompirja. Ne. In to bi bila skratka naša delovna definicija izkoriščenja. Ne. Kadar se iz produkcijskih enot odtegne več, kot se potem dejansko investira, ta del se pa uporablja za luksuzno potrošnjo in vzdrževanje oblasti teh ljudi, ki upravljajo sklad, v tem primeru lahko rečemo, da so proizvajalci v našem modelu izkoriščeni. Ok, to je zdaj. Tukaj spet naredimo pauzo in spet vprašam, če je treba kakšno stvar dodatno ali pa na drugačen način pojasniti. Ker zdaj bomo šli do zadnjega koraka in bomo še eno modifikacijo naredili v teh dveh sistemih, da pridemo do te svoje, da pridem do te svoje poante. Ok, lahko pa vi še malo razmišljate, jaz bom pa da ta čas narišem še eno stvar, za katero bom pa rabil to drugo tablo, zaradi česar me kamera mogoče ne bo mogla ujeti. Je potrebno kakšno pojasnila? Aha. Samo pogledajte, kako, kaj gre dejansko, tukaj je pač razlika. Ne? Stopna kapitalizacija se izračuna na ta način, da vzamemo tisti presežek, ki se dejansko vrne v proizvodno in ga delimo z vložkom. Ne? In v tem našem primeru je to, je to 2 ulomljeno s 30. Ne? Vložili smo na začetku 30, potem smo proizvedeli 3 enote presežka, od teh so eno enoto pojedli ljudje v skladu, 2 enoti sta pa šli nazaj v produkcijo, zato ni bilo v drugi sezoni ni bilo investiranega samo 30 ton krompirja, ampak 32 ton posejenega krompirja in to je tisti presežek, to je približno 7%, ne? In zato pravim, ne, da ti dve gospodarstvi rasteta po enaki stopni. A ne? Akumulirata tiste čiste akumulacije, imata v resnici enako, ne? Obede po 7% v tem prvem koraku, ne? Ampak ne, hkrati morajo pa te naši ubogi proizvajalci živijo pa slabši kot v te drugi, ne? V tem drugem modelu. Kajti njihova potrošnja je manjša, oni konzumirajo samo 30 ton, v nasprotju z unimi, ki konzumirajo 31 ton in gospodarstvo zaradi tega nič hitreje naraste v resnici, ne? Kar raste, so trebuhi ljudi, ki so se usedli na sklad. Sem bolj vprašanje. No, dajmo zdaj pa upeljati to dodatno komplikacijo. Ne? Poglejte, do zdaj, ne, smo skratka govorili o dveh gospodarstvih, ki imate zelo podobne tehnične, praktično enake tehnične lastnosti. Te dve gospodarstvi dajeta enak bruto produkt, tudi enako količino v vsaki drugi fazi na novo investirata. Ne?
Imata pa zelo različne socialne lastnosti. V eni se je pojavila neka izkoriščevalska skupina, ki si prisvaja del akumulacije, ki bi bila sicer lahko investirana. Zato smo rekli, se razlikujete stopnja akumulacije, stopnja velikost tistega, kar je odtegnjeno iz produkcije, je večja od tistega, kar je potem vrneno kot dodatna investicija v produkcijo. Ne, medtem, ko tukaj ni, ne, seveda rezultat je ta, da se tukaj neka skupina prisvaja nek dodatni, se povečuje svoj standard, na račun seveda vseh ostalih ljudi, ki morajo pa katerih, ali na račun dveh stvari, ne, na račun njihove konzumcije, ki ostaja enaka, ali pa tudi na račun možne rasti, ne, ker če bi te vse investirali, bi bila stopna rasti večja, to smo videli, ne, v prejšnjem primeru, ne, ko se ni investiralo samo 7%, ampak 10%. No, ampak to ni tisto, kar sem hotel poudariti. Glejte, če ste opazili, ne, ali pa verjetno ste opazili, da nisem niti z besedo na ravni teh naših predpostavk modela omenil tega, kakšna družbena ureditev obstaja v tem, v teh dveh gospodarstvih. Kakšen je ekonomski mehanizem, ki omogoča koordinacijo teh produkcijskih enot, da se res dogaja reprodukcija, tako kot smo jo mi vnaprej in ne, izmišljeno predpostavili. In moja poanta je ta, skratka, za nobeno nisem rekel, da ne obstaja trg ali pa da ne obstaja trg. Ne? Kaj ti pogledajte, v tem primeru, ne, izkoriščevalskega gospodarstva, si lahko zamislimo, na primer, da je to neka despotska državica, v kateri, ne, Maroko nad skladom despot in njegova vojaška spremstvo in, ne, da ta despot, kot recimo, ne vem, je Marks je govoril o azijskem produkcijskem načinu, ne, malo je imel tako predstavo 19. stoletja o tem, kaj se dogaja v Aziji, ampak recimo, da mi zdaj ta hit, ne, se umejimo res na to, skratka, ne, obstaja despot in ta despot ima neko vlogo v gospodarstvu, ne, on zbira akumulacijo od, recimo, vaških skupnosti, ki živijo bolj ali manj samo zadostno in del te akumulacije vrača, naprimer, zato, da se delajo, recimo, namakalni sistemi, ne, ki povečajo produktivnost vseh, skratka, ima neko koristno funkcijo, seveda, ne, del tega presežka gre pa za njegov luksuzni dvor, za njegovo vojaško spremstvo, skratka, za vse tisto, kar mu mogoče ohranjati ta njegov položaj, ne. Ampak, skratka, imamo eksploatacijo, nimamo pa trga. In, ne, to, kar bom seveda poskušal tudi pokazati, ne, je pa to, da tak model, ne, v katerem kot rečeno izkoriščenje ni, lahko obstaja tudi, če je mehanizem, ki to zadevo upravlja, trg. Ali pa, da bom bolj natančen, obstaja v tem modelu določene vrste trga in so ukinjene samo nekatere. Torej, obstaja neke vrste tržni socializem. No in zdaj, kako bomo pa to videli? Bomo pa naredili še en zadnji eksperiment, zdaj ne bo treba več veliko pisati, bomo poskušali nadeti, da tako rečem, tema dvema modeloma tržno obliko. Bomo simulirali, ne, da gre za tržni gospodarstvi v obeh primerih. In zdaj najprej se bomo vrnili na ta drugi, na drugi model, torej na gospodarstvo, v katerem obstaja izkoriščanje, ne, ki je torej razredna družba. No, če se ta model ne realizira z nasiljem, zunaj ekonomskim, ne, torej nekaj despota in njegovega spremstva, ki pobira tribut, ne, in organizira namakalna dela in tako naprej, ampak je to recimo tržno gospodarstvo, potem bo šlo za kapitalistični produkcijski način, ne. In bo veljalo tisto, kar so predhodni predavatelji tukaj vam dokaj dobro razložili, ne. In te naše količine imajo zdaj lahko dobijo direktno kar Marksova oziroma marksistična imena, ne. To, če, kar smo mi imenovali amortizacija, je pač C, ne. Marksov konstantni kapital. V našem primeru je konstantni kapital samo krompir, ne, in ni prav zelo ni prav zelo konstanten, je, ni fiksen, ne, je samo cirkulirajoč, kot se reče, ne, ampak je pa vseeno konstantni kapital, ne. Potem recimo, ne, to, teh 30, ki jih pojejo naši proizvajalci, to je variabilni kapital ali, ne, če rečemo v kapitalistično wage, mezda, ne,
To je plačilo za njihovo delo. Ker oni ne upravljajo teh podjetij, ampak so neke vrste proizvodni strošek, ne, za katerega treba nekaj plačati. No in kar ostane, ne, je pa nek presežek, ki se v kapitalizmu običajno, ki se v kapitalizmu imenuje dobiček ali profit. In to, kar je bila včasih stopna akumulacije, ne, je zdaj profitna stopna ali R, kot se mednarodno označuje. Ne. No, zdaj bom pa res stopil do vunga dela table, da bom narisal eno tak pomagalo, pedagoški inštrument, s katerim bomo lahko direktno primerjali te dve družbi. Terminologijo je razvil Filip Lipovec, ki je pokojni profesor, bil na Ljubljanski univerzi, na Ljubljanski univerzi in ekonomski fakulteti. Čeprav, no, načeloma je to izrazje še širše. In sicer so trije pojmi. Nosilec gospodarjenja, povezani med sabo, jasno, motiv gospodarjenja in pa kriterij gospodarjenja. No in zdaj, da vam pojasnim, tega ne bom pisal, bi predolg trajal. Glejte, kdo je nosilec gospodarjenja oziroma kaj je to za en agent? To je skupina ljudi ali pa posameznik v končni fazi, ki odloča o tem, kako se bo uporabljala produkcijska sredstva. Ne? Na začetku sem rekel 1, 2, 3. 1, poslovanje, 2, akumulacija, 3, investicije. Nosilec gospodarjenja odloča o teh treh momentih. Motiv gospodarjenja je tisti interes, ki žene to skupino, ki razpolaga z produkcijskimi sredstvi, ki lahko odloča o njihovi uporabi, da se odloči tako ali drugače. Ne? Da vloži sem, ne pa tja. Vloži za krompir, ne za pšenico, na primer. In ne, ta motiv, ta interes je običajno, kaj tisti del, ne, produkta, ne smem, ker me drugač kamera ne ujame, tisti del produkta, ki si ga prisvaja nosilec gospodarjenja. Ne? To je običajno motiv. In kaj je potem kriterij gospodarjenja ali kriterij uspešnosti gospodarjenja? Ja, neka mera, ne, neko razmerje, ki vam kaže, kako se določena količina, namreč tista količina, ki je motiv gospodarjenja, povečuje glede na vložene inpute, kot bi kolega rekel. Ne? No in zdaj za drugi model lahko že kar napišemo konkretno, kdo to so. Ne? To je za drugi model. Nosilec gospodarjenja je, zdaj, če si predstavljamo, da je to neko naturalno gospodarstvo, je to lahko despot, ne? Ali pa, ne, če si predstavljamo, da je to gospodarstvo tržnega tipa ali kapitalistično gospodarstvo, je pa to kapitalistični razred ali zanj njegov management. Ne? To je nosilec gospodarjenja. Motiv gospodarjenja je presežni produkt, torej tisti del, ki presega potrebe amortizacije in pa življenjske potrebščine naših proizvajalcev, ali v kapitalizmu, ne, sem rekel, lepše, bolj enostavno profit. Ne. In kaj je kriterij gospodarjenja? Ne, tukaj je bila, recimo, tako abstraktno rečeno stopna akumulacije, medtem ko tukaj je pa profitna stopna. Ne. No in skratka, dajmo zdaj narediti to simulacijo na hitro, ne, in si zamisliti, da je to kapitalistično gospodarstvo in na ta način konkretizirati ta model, ne, da bo bližji realnosti, da ne bo več tako abstrakten. Skratka, če se ta model realizira s tržnimi sredstvi, ne pa recimo z despotijo, gre za kapitalizem, razložil sem, ne, kateri osnovni pojmi tukaj ustrezajo. Iz tega našega modela abstraktnega ustrezajo Marksovim kategorijam. In recimo si predstavljamo, da ta sklad, ne, takih skladov je danes, kakor hočete. Ne. To je nek, recimo, da je to nek investicijski sklad, kjer so kapitalisti združili svoje
svoj kapital, ne, ker ga mogoče kot posamezniki niso imeli dovolj, in so ga vložili v neke panoge, ne, recimo mimo tri panoge. In ne, seveda zdaj ta skupina kapitalistov, ne, deluje v imenu sklada ali pa sklad deluje za njo, ne, oni imajo lasti produkcijska sredstva, oni odločajo o investicijah in oni si tudi prisvajajo ta profit, ki iz tega gospodarjenja izhaja. Torej, kot sem rekel, oni izdajajo kapital, edini izdajajo kapital, zato so oni nosilci gospodarjenja, izdajajo ga z motivom, da bojo dobili, da bojo dobili čim več profita, ne, na ta kapital čim več dobička, to bo motiv, in zato, ker bodo vsi kapitalisti to poskušali doseči, ne, vsak čim višji profit, čim višji profit, čim višji profit, bodo v pogojih, ki jih predpostavlja klasična politična ekonomija, pa Marx, torej proste konkurence, mobilnosti kapitala, spomnite se na to, kar je predal profesor Merhar, ne, in tudi profesor Močnik, ne, se bo vzpostavila povprečna profitna stopnja. Skratka, vsi bodo približno enake profite na dolgi rok dobili. To je nebistvena komplikacija, ki vas zdaj naj pač ne moti. Kar morate odnesti od tega je to. Skratka, lejte, nadanemo tej zadevi tržno obliko, pa dobimo to, kar imamo pred sabo pravzaprav v resnici vsak dan. Ne? To je ali delniška družba, to je ali investicijski sklad, to je ali pokojninski sklad, ali je to, ne vem, pet ljudi z veliko denarja, ki imajo pač neka sredstva in jih na nek način vložijo v neko produkcijo, v eno od panog in oni so tisti, ki določijo tistim, ki ta kapital ali pa na trž, v tržnjem menjavi med njimi in temi ljudmi, ki delajo v produkcijskih enotah, se določi, pod kakšnimi pogoji bojo oni dobili ta kapital, bodi si v najem, bodi si kot dolgoročno naložbo, kolikšen bo moral biti zahteven donos. Vse tiste kategorije, ki smo jih mi prej uporabljali v naturalnem gospodarstvu, se v resnici tukaj spet pojavljajo, samo da zdaj imajo ekonomska imena, ki jih mi iz vsakdanje prakse seveda poznamo. Zdaj bi za ker je to začetniški kurs, ne, ne bomo več komplicirali. Ne. Morali bi seveda pokazati, kako mi iz teh naturalnih kategorij pridemo v kategorije cen. Ne. In skratka, morali bi rešiti tako imenovani transformacijski problem, kar pa je stvar, ki je zdaj za nas popolnoma odveč in hkrati komplicirana. Naj vam samo zatrdim, da je že več kot 100 let mogoče to narediti, da se ta model reprodukcije, razširjene reprodukcije z akumulacijo, iz teh naturalnih kategorij, ki bile lahko izražene bodi si v delovnih vrednosti, lahko pa načeloma tudi v fizikalnih količinah, da prevesti v sistem cen in potem pokazati, da tudi v sistemu, ki je tržno, se ta vzorec reprodukcije dejansko odvija, tako kot ga mi lahko predpostavimo na ta način, ki je bolj preprost. Tako da to bomo zdaj pustili za kakšno nadaljevalni tečaj, ampak zaenkrat rečemo, to vam zato govorim, ker hočem reči, to, kar smo na tej ravni naturalne kategorije ugotovili, še zmer velja tudi, kadar obstajajo cene in ne zgubi svoje veljavnosti, postane pa tako komplicirano, da včasih ni mogoče direktno videti in zato je treba uporabljati take poenostavljene modele. No, zdaj pa tako, ne, a je tukaj kakšno vprašanje na tej stopni? Sem ta prehod izpeljal dost razumljivo. Ali sem kakšne stvari preveč spustil? No, če ne, bomo prešli zdaj na to končno fazo tega predavanja in bomo poskušali poentirati zdaj to, ne. Lejte, ker zdaj, kaj smo zdaj dokazovali? Zdaj smo dokazovali, da obstaja kapitalizem, ne, in da ne obstaja izkoriščenje, ker je stara zgodba, ni treba veliko dokazovati, ne. Ampak to ni poanta našega predavanja, mi, da je to, kar hočemo mi nekako pokazati, je to, da je mogoč tudi tržni tip socializma in zato moramo tržno obliko nadeti še temu modelu gospodarstva, za katerega smo rekli, da ni izkoriščevalsko. Ne? In sicer, lejte, kaj moramo narediti, da bomo prišli do tega rezultata? Prvič, ohraniti moramo družbeno lastnino. Kaj pomeni v tem modelu družbena lastnina? To,
da nobena posebna družbena skupina ne obvladuje sklada. Vsi imajo enako moč vplivanja na delovanje sklada. To je glavni pogoj, iz katerega vse izhaja. Temu rečem družbena lastnina. In, ne, ker nobena posebna skupina ne obvladuje delovanja sklada, zato proizvajalcem v teh produkcijskih enotah ni mogoče usiliti neke poljubne stopne akumulacije. Ni mogoče jih prisiliti v odtegovanje nekega presežka, ki ga ne bi oni sami potrdili. Ne? Ni mogoče prepreči, da ne bi del tega, kar proizvedejo nad svojimi neposrednimi potrebami, si prihranili za izboljšanje svojega standarda. Ne? No in tretjič, pogoji investiranja morajo biti družbeno plansko določeni, tako da ne privilegirajo nikogar od njih. Ne? Vsi morajo dobiti pod enakimi pogoji produkcijska sredstva. Ne? Če je donos zahtevan 2/3 oziroma 7% na vloženi kapital ali vloženi krompir, ne, vložena produkcijska sredstva, potem mora veljati za vse enako. Ne. In ne, kako doseči, da bo res veljati za vse enako, je tako, da ne, so vse produkcijske enote, vse družbene skupine enakopravne in so tudi dejansko njihova moč taka, da sklad ne deluje na tak način, da bi privilegiral katerokoli družbeno skupino. No in zdaj lahko napišemo to, kar smo tam napisali za kapitalistično gospodarstvo, še za to naše gospodarstvo. Kdo bo pa tukaj, ne, nosilc gospodarjenja in tako naprej? Ne? Lejte, nosilc gospodarjenja bo družba, ampak družba je abstraktna kategorija, ne? To ne pomeni veliko. Zato jo rečemo, pogojno je, da, res, pogojno družba, vendar za njo ali ona konkretno na dva načina, na dveh ravneh drugač. In sicer v teh naših proizvodnih enotah bodo to proizvajalci, ki upravljajo podjetja. Ne? Na ravni, in oni bodo odločali o čem? Oni bodo odločali o poslovanju podjetij. Medtem ko na neki drugi ravni, na neki višji ravni, bo pa to sklad, ki bo odločal o akumulaciji in o investicijah. Zakaj sklad odloča? Zato, ker sklad reče na začetku, mi vam damo v najem, če hočete, 30 ton krompirja, vrniti nam ga morate z pribitkom 7%. S tem določa, kolikšna bo akumulacija v podjetju, ker določa naprej, koliko bo treba vrniti od produkta, ki bo proizveden. In to je za podjetje obvezna stopna akumulacije, ki je neka danost, ne, skozi katero ne more. Ampak, ne, hkrati so pa zainteresirani tudi oni, kajti vse, kar ostane in vse, kar je več od tega, kar morajo vračati družbi za njeno akumulacijo, je last tistih, ki delajo v podjetju. Ne. Kar pomeni, da je motiv gospodarjenja tudi dvojen, kot so te dve skupini dvojni in sicer. Proizvajalci, kaj je interes v proizvajalcev? Ne, vedno rečemo, interes, motiv je tisti del produkta, ki gre direktno nosilcu gospodarjenja. In kater del produkta gre neposredno in direktno proizvajalcem v produkcijskih enotah, je ta njihova konzumcija, ta njihova mezda. Ne. Torej, oni so zainteresirani za, recimo, temu dohodek kolektiva. Ne. V našem podjetju dela recimo 100 ljudi in oni so zainteresirani za to, da dobijo seveda čim večji dohodek, zato da bojo čim bolj živeli. Da ne bojo životali na eksistenčnem minimumu, ampak ne, da bodo recimo dobili 31, 32, skratka, da bo tudi njihov dohodek s časoma naraščal, ne, zato bo zainteresirani čim bolj gospodarno in čim bolj produktivno delati z temi svojimi sredstvi. Po drugi strani pa smo rekli, ne, imamo dva nosilca gospodarjenja in ta drug ima pa nek drug interes. Ta interes je pa v tistem deležu produkta, ki gre v sklad. In to je, kot rečeno, akumulacija ali presežni produkt. Ne? Kot se mu tudi reče. Ne? Zato bodo tudi mere ali pa kriteriji uspešnosti gospodarjenja drugačni kot v kapitalističnem gospodarstvu in sicer bo to dohodkovna stopnja za
za te naše proizvajalce. Dohodkovna stopnja je zelo preprosta stvar. Dohodek, vlomljeno za vloženo delo. Ne dohodek sam na sebi. Ne. Oni seveda bi lahko sebe eksploatirali do amena in proizvedeli blazen dohodek, ne, ampak ne bi več imeli ničesar od življenja. Ne. Zato je treba tehtati dohodek in vloženo delo, jasno. Se tudi delavc ne, za mezdo, ki dela recimo v kapitalističnem podjetju, dela za neko plačo, bo v nekih mejah, seveda, ki jih določajo, določajo seveda tudi nadzor njegovo delodajalca in tako naprej, ne. Verjetno pač premislo, da se splača angažirati toliko ali malo manj. Ne. Včasih obstaja nek rek, nikoli mi ne morete tako slabo plačati, kot lahko jaz, ali pa toliko malo plačati, kot lahko jaz malo delam. Ne. To je dohodkovna stopnja drugače, na praktični ravni. Ne. Skratka, oni so zainteresirani za to, da vlagajo pač čim večji napor in zato dobiva vse večji dohodek. Ko pa bo enkrat seveda, ko pa enkrat dosežejo recimo neko stopnjo dohodka, ko se ne bo izplačalo več, po njihovem mnenju, recimo vlaga dodatnih naporov in ko bo bolj oportuno, da delajo malce manj z manjšim dohodkom, kot pa še več z malce večjim dohodkom, ne, bojo pač verjetno prenehali intenzivirati delo in tako naprej. Ampak pustimo to, to so detalje. V glavnem, dohodkovna stopnja je tista stopnja, ki kaže, v kateri se odraža to, da so oni deloma na ravni podjetja nosilec gospodarjenja, da je njihov motiv dohodek, povečevanje dohodka kolektiva, ne, in medtem ko na ravni sklada, pa bo še vedno nek drug kazalec, ne, ekonomski, in sicer bo to stopna akumulacije, ki je tukaj, smo rekli, seveda enaka stopni kapitalizacije, ne. Kajti v tem se izraža demokratičnost te zadeve. Ne. Ljudje, ki delajo v skladu, so odgovorni ljudem, ki delajo v proizvodnih enotah in oni ne morejo njim naložiti več akumulacije, kot je potreb po investiranju. Zato je stopna kapitalizacije enaka stopna akumulacije. Skratka, vse, kar oni odtegnejo od proizvodne, gre nazaj v investicije. Torej ni več izkoriščanja. No in zdaj, da povzamem te lastnosti našega tega tretjega modela. Ne. Rekel sem, ohranjamo družbeno lastnino, sem tudi pojasnil na kakšen način. Pojasnil sem, kdo je tukaj nosilec gospodarjenja, kakšen je motiv in kakšen je kriterij gospodarjenja. Videli smo, da je zdaj na nek način dvojen, da moramo gledati hkrati dve raven podjetij, to je ta najnižja raven, ne, ki odloča o svojem poslovanju, in potem raven tega, čemu smo recimo rekli sklad, ki odloča o tem, kolikšna bo akumulacija oziroma kolikšen bo obvezni donos tega kapitala. Ne. Vzamite to razliko lahko recimo na ta način. Lejte, v kapitalizmu kapitalist ali pa kapital, kot rečemo pred personifikacijo, najema delavce in jim plačuje za to njihovo delo neko najemnino, ki se imenuje plača. Mimogrede, ne, v hrvaščini oziroma srbščini je najemni rad, najemnina, ne, najemnina, dejansko dobesedno najemnina. Najeli so te za delaš in zato dobiš neko najemnino nazaj. Tukaj je pa ta položaj obrnen, ne. Tukaj pa delavci, ki delajo v podjetjih, najemajo kapital, torej ta krompir, ta produkcijska sredstva, in tudi plačujejo neke vrste najemnino, samo da na ta najemnina recimo drugo ime akumulacija in tako naprej. Ne. In da seveda jasno, da so razmerja moči seveda popolnoma drugačna, kaj ti oni obvladujejo tudi ta sklad. In oni sami se določajo, kakšni so, pod kakšnimi pogoji bojo najemali ta kapital. No in zdaj se vračam na začetek, kjer sem rekel, ne. Znotraj marksizma smo prepričani, da je treba različne trge obravnavati na različen način, ne pa vseh trgov enako. In zdaj moram razložiti, kateri trgi v tem modelu ostanejo, kateri pa ne. Prva stvar, ne. Produkti, ki jih ta podjetja izdelujejo, predpostavljamo zdaj, da ni več samo krompir, ampak da je to panoga železarska, poljedelska, elektrotehnična in do neskončnosti. Ne. Produkti, ki jih proizvaja ta podjetja, so blago. Ne glede na to, jih kupujejo podjetja med sabo ali jih kupujejo potrošniki od podjetij. Ta
ti produkti so blago. V tem smislu je trg ohranjen. Zaradi mene je to lahko prosti trg. Ampak obstaja trg kapitala? Ne? Ne, ne obstaja. Zakaj? Ker si ni na noben način mogoče prisvojiti tega družbenega kapitala, teh produkcijskih sredstev, niti na ta način, da bi lahko iz tega si financirali svojo osebno potrošnjo, ne, kot se je tukaj zgodilo. Ko je pač ena skupina si prisvojila osebno, si prisvajala del tega presežka za svojo osebno potrošnjo. Ali pa kot si kapitalizmu, ne, kdor je lastnik lastniških deležev, lahko bodi si z njihovim prodajanjem, bodi si z obrestim, ki jih daje ta kapital, bodi si z dividendami, kapitalskimi dobički in tako naprej, ki prihajajo tega kapitala, pač povečuje svoj, lahko, ne vem, svoj življenjski standard. Lahko deluje tako. Ne? Niti, kar je pa bolj pomembno, ker nas ne zanima zdaj te moralni vidiki, ampak politično-ekonomski, niti ne morejo izkoristiti tega svojega položaja, ne, ki ga ima lastnik kapitala sicer, zato, da bi določali pogoje gospodarjenja za druge. Ne? Skratka, ne morejo odločati, ne morejo monopolizirati odločanje o akumulaciji in o investicijah. Ne? Ne morejo oni določati eni firmi drugačnih pogojev kot drugi, zato ker so te firme tiste, ki določajo politiko tega sklada. In seveda ne bojo dopustile, da bi bodi si, da nihče ne bo dopustil v tem sistemu, da bi bila investicijska ali pa politika akumulacije v nasprotju z njihovimi interesi. In ker bi so njihove moči enakopravne in enake, seveda nihče ne more potegniti te politike v smer, ki bi bila za koga drugega škodljiva celo izkoriščevalska. To je s tem mislim, da gre za družbeno lastnino in v tem smislu to ni več, to ni več trg, torej ni več trga kapitala, ker odločitve o investiranju niso več tržne. Kako se jih naredi? Sklad analizira dve predpostavki, ugotovi, koliko je trenutno vloženega kapitala v podjetjih, ne? In kakšne so potrebe po investicijah, na primer, v naslednjem letu. In s tem izračuna stopno akumulacije, ki je tista najemnina, ki sem rekel, za uporabo kapitala naslednje leto. Zato, ker ve, da potrebuje, da mora akumulirati samo to, kar bo naslednje leto, recimo, investirano. Pustimo zdaj to, ne, da tudi to, ta ekonomija mora poznati kredit in tako naprej, mora biti sposobna prenašati sredstva iz, ne vem, danes na jutri ali pa v neki perspektivi 10 let, zdaj to pustimo, ampak rečemo samo čim bolj poenostavljeno, ceno za ta kapital ne določa trg, ampak se določa načrtno in demokratično. Demokratično zato, ker ima vsak enako možnost, da zagotavlja svoj interes, zato demokratično, načrtno pa zato, ker ni več trga, ki bi jo sam vzpostavil, ne, kajti kapitalist, v kapitalizmu, kjer obstaja profitna stopnja kot edini motiv gospodarjenja, je ta tudi tist indikator, ki vam pove, kam investirati. Ne? Vi boste verjetno investirali tja, kjer je visok donos. Če boste imeli dve investiciji, ki imate enako tveganje, a boste zbrali tisto, ki ima visok donos, ali tisto, ki ima nizek? To je retorično vprašanje. Jasno je tisto, ki ima visok. Ne? Tako da v kapitalizmu ena sama mera uspešnosti deluje od podjetja do investicij. Tukaj pa ne. V podjetju deluje ena mera, to je dohodkovna mera, dohodkovna stopnja, ki ima svojo logiko in je tržna enota. Medtem ko stopna akumulacija je pa nekaj, kar je treba zračunati, tako da veš pač, kakšen je kapital trenutno v gospodarstvu in kakšne bodo naslednje leto investicijske potrebe. V tem primeru veš približno, koliko bodo morali odtegniti od tekoče potrošnje, zato da bo mogoče v naslednjem letu investirati več, kot je bilo, na primer, investirano prejšnje leto, če se družba seveda odloži, da je to potrebno in oportuno. Ne, lahko bi nekaj, lahko seveda, mi zdaj gledamo stališča, kot da je ves čas potrebna rast. Ne. Teoretično bi se lahko zgodilo, da bi se družba zadovoljila z golo amortizacijo, samo nadomestitvijo tistih sredstev, mogoče z boljšimi in novejšimi, ne pa, da bi tudi večala obseg kapitala, obseg proizvodnje in tako naprej. Ampak to so stvari, ki nas ne zanimajo. Skratka, imamo družbo, v kateri obstaja trg blaga in storitev, ne obstaja pa trg kapitala, zaradi tega ni več možnosti za izkoriščanje, vsaj ne v tem smislu. Seveda za kapitalizem, ne, je značilna enotnost trga dobrin in storitev,
trga kapitala, trga dela, ne, najmanj teh treh trgov. O trgu dela nismo veliko govorili in tudi ne bomo. To je še neka stvar, ki bi jo bilo treba nadalje razviti, ampak ne, na začetku samo tako rečem, lejte, načeloma je tudi ta trg deloma odpravljen, ne. Zato, ker posameznikov dohodek je odvisen od tega, kakšen je dohodek podjetja, v katerem dela. Ne. Kajte, on je eden od enakopravnih upravljavcev tega podjetja, ki med sabo sami določajo, kako se bodo delili med sabo ta dohodek. To ni trg dela. Trgu dela se ve, je ponudba in povpraševanje, ne, in je to, koliko boste vi dobili, odvisno samo od tega, pač koliko vaša kvalifikacija ali pa spretnosti ta hip štejejo na nekem trgu. Ne. Nimate, ko ste enkrat noter, nimate več nekakšnega vpliva na to, kakšna bo vaša plača. Vaša plača se je določena na trgu in naprej. Medtem, ko se vaš dohodek v tem primeru določa šele pozneje znotraj podjetja in glede na njegovo uspešnost. Plus, seveda, z nekimi kolektivnimi pogodbami in tako naprej. No, ampak več kot to ne bom, v to smer ne bom šel. Zaključil bi rad z nečem drugim, z nekaj pomisleki morda, ki bi se pojavili v zvezi s takim modelom. Pa tema je, a je tak model zaželjen ali ni. In rad bi vas upozoril na to dvojnost, ne, ste videli. V kapitalistični ureditvi ali pa v despotski izkoriščevalski družbi imate neko elegantno enotnost, ne, to je treba priznati, estetsko, samo ena. Ves čas je samo en motiv, en nosilec, en motiv, en kriterij. Kaj bo gospodarstvo, ki je strukturno sestavljeno iz dveh nosilcev, po dveh motivov, po dveh kriterijev? Ne? A ni to nevarnost, da se bo, da bo prišlo, ne, ravno po tej delitvi tudi do nekega nastanka, nekega razrednega nasprotja? Ne? In jaz, moj odgovor je, da ne, oziroma da ne nujno, vkolikor so izpolnjeni te pogoji, o katerih sem že prej govoril. Lejte, dokler si nobena od produkcijskih enot ali pa družbenih skupin ne more priboriti privilegiranega položaja v skladu, ne more priboriti privilegiranega položaja na področju investicijske politike, do takrat ne vidim nevarnosti, da bi na kakršen koli način lahko prišlo do izkoriščanja v takem modelu. Ne. Kakšen privilegij bi pa to lahko bil? Ne. Lahko bi recimo neko podjetje si zase ali pa za par podjetij, ker bi imelo večji vpliv v tem skladu, ne, izborilo, dogovorilo nižjo stopno akumulacije, kot se imajo drugi. Ne. Recimo bi bili dve podjetji, eno v panogi A, drugo v panogi B, obe bi imeli na primer 100 enot kapitala, pri čemer bi se pa od ene zahtevalo, ne vem, akumulacijo 10%, od drugega pa 20%. Ne. Kar seveda pomeni, ne, da bi se, a veste, ist, ne, dva kapitala, ki sta enako velika, imate na primer enak produkt, ampak bi en moral več odtegvati v sklad kot drug. Jasno, to bi bil primer izkoriščanja, ne. To bi bil primer privilegija, ne? Da bi morala biti, ker bi bila v tistem podjetju, ki bi imelo nižjo določeno stopno akumulacije, višja dohodkovna stopna, če bi vse drugo bilo enako. Ne? In to bi bilo seveda izkoriščanje. To pomeni, da bi del vrednosti, ki jo je ena firma proizvedla ali pa delovni ljudje v tej podjetju, bi se zaradi neenakih razmerij moči prenesel v sklad. Ne, in bi ga verjetno poskušal nekdo in, ne, celo če bi ostal v skladu in ne bi mogel nihče razpolagati prosto s tem, bi bili dohodki v teh dveh podjetjih različni. Ne. To bi bilo izkoriščenje, vsekakor. Ampak dokler je vsako podjetje ali pa vsaka panoga, ne, ne vemo, kako bi se stavili ta sklad, ampak dokler so njihovi interesi zastopani enakopravno, ni mogoče, da bi si nekdo prikrojil investicijsko politiko na ta način, da bi to dosegel, kar sem zdaj opisal. Ne. In tudi obratni položaj, ne, da bi nekemu podjetju recimo, skratka, da bi ni mogoče ne eno, ne drugo, ne da bi nekomu usilili višjo, ne da bi nekomu usilili, da si bi nekdo izboril zase nižjo akumulacijo. Ne. V sistemu, kjer imajo vsa podjetja ali pa vse družbene skupine enako moč znotraj tega sklada, da odločajo o akumulaciji in investicijah, po mojem mnenju ni mogoče.
In tudi mislim, da še tretja možnost, ne, bi bila recimo, da bi se začeli z nekega razloga delavci sami sebe eksploatirati. Kaj to pomeni? Ne? Da bi začeli dvigati produktivnost svojega dela, zato da bi povečevali ta presežek. Ne? Zdaj, zakaj bi to delali v tem modelu? Ni racionalnosti, pravim vam. Samo eksploatacija je nemogoča zato, ker je stopna akumulacije obvezna, določena plansko in tudi, če oni delajo nad tem, bodo prispevali v sklad vedno enako in bo vse ostalo šlo v njihov dohodek. Torej se de facto ne bojo mogli samo eksploatirati. Stopna dohodka se bo večala hkrati s tem, ko se bo večal ta njihova produktivnost. Ne? Skratka, ne bo racionalno, da bi vi delali več, kot je to vam potrebno, zato ker sklad ne bo hotel vzeti več, kot je vam potrebno. Ne? Vi si pa kot posamezniki ali pa kot podjetje tega ne boste mogli na nek drug način prisvajati. Vsi sadovi povečane produktivnosti skratka grejo nazaj note. Recimo, imate 100 enot kapitala, proizvedete 120 na mesto 100 neto produkta. Ne? Če imate stopna akumulacija, ki je fiksna, recimo 10%, bo... A veste, če boste vi naredili 120, bo še zmer odzetih od vas samo 10 in se bo še zmer zaradi vaše produktivnosti povečal vaš dohodek. To pa ni eksploatacija. To ni samo eksploatacija, dokler se dohodek na ta način povečuje. Bolj nevarno se mi zdi, zdaj tukaj bom tudi končal, v tem gospodarstvu nevarnost, da bi se ustvarjali monopoli, ne? Kajti to je v tržnem gospodarstvu vedno pojav, ki je, brez katerega ni tržnega gospodarstva. Ne? Nastal bi problem monopolov, tako umetnih monopolov kot naravnih monopolov, ki se bi mu morala ta družba, predvsem ta sklad, svojo investicijsko politiko nekako upreti. Kaj to pomeni? Kakšni monopoli bi to bili? Ne? Naprimer, lejte, neko podjetje bi imelo zelo ugodne naravne pogoje. Pri nas recimo imajo Dravske elektrarne zelo ugodne naravne pogoje za proizvodnjo električne energije v primerjavi z Soškimi ali Posavskimi. Ne? In seveda, lahko bi se seveda zgodil, ne? Torej, ne? Ob recimo, da prodajo elektriko po isti ceni kot vsi ostali, jo pa proizvedejo z nižjimi stroški. Torej bi se njihov dohodek povečeval nesorazmerno, glede na ostale. In to brez njihovega prispevka. Brez njihove, pač po nekem naključju, da slučajno oni delajo v nekem geografskem okolju, ki vam daje neko naravno rento. Skratka, imajo nek naravni monopol. Drava je pač v Sloveniji samo ena, drugih takih rek ni. Ne? Kako bi se odzval torej sklad v tem primeru? V tem primeru bi sklad, kjer gre za naravni monopol, moral to rento, ki izhaja iz pač boljših naravnih pogojev, ki jih ima ta firma, poskušal zajeti s tem, da bi recimo bila stopna akumulacije večja. Ne? Kar pomeni seveda, da stopna akumulacije jasno ne bo mogla biti enaka za celotno gospodarstvo, ampak da jo mora sklad določati tako, da upošteva tudi naravne pogoje gospodarjenja. In drug primer, kako bi lahko nastal monopol, tokrat pa recimo, da umetni monopol. Ne? Recimo, da bi neko podjetje, ne? Rekli, lejte, čakajte malo, ne? Kaj pa, če bi mi dosegli višjo ceno na trgu, ne? In bi potem imeli več dohodka, sej, naša stopna, ne, stopna akumulacija nam je predpisana, je taka, kot je, kaj pa, če mi, ne, se pač odločimo, pa bomo raj naredili malce manj, ne, nekega našega produkta, s tem zmanjšali ponudbo na trgu in dosegli višjo ceno, ne. A je to poštena konkurenca, ne? Ni, ne, to je še en tak monopol, zaradi katerega bi seveda potrošniki morali plačevati več, kot je to družbeno upravičeno. Ali pa potrošniki, ali pa druge firme. Ne? In bi na nek način prišlo do eksploatacije ali pa do tega, čemu so rekli v našem, v času samopravnega socializma Jugoslaviji, ne? Grupno lastninskih teženj. Ne? Te bi se začelo obnašati, kot da je ta kapital njihov in kot da lahko z njim razpolagajo, kakor hočejo. To pomeni, da lahko popolnoma neodvisno od planskih organov določijo tudi recimo obseg svoje produkcije. Lejte, to možnost v sistemu, ki je prosto tržen, ki je tržen na tej ravni, sicer imajo, ampak se lahko družba proti temu bori na več načinov. Kako? Kako se borimo proti monopolu, ki je umeten monopol?
Sklad bom takoj na naslednjem trenutku lahko dvignil stopno akumulacije obvezno, če bo videl, da te navijajo cene, ne? Ali pa bo lahko po potrebi razbil firmo na več enot, ki bodo zaposlile več ljudi, ki bodo proizvedli več proizvodov, ki bodo povečali ponudbo in zato v odnosu do popraševanja in zato spustili ceno na neko normalno raven, ko se bo to nehal dogajati. Lahko bo ustanovil iz nič, ne, še eno enoto, kajti če se nekje cena zelo visok dviga in če je nekje pomankanje produktov, je to verjetno znak za planski organ, da je tja smiselno investirati, da je tam še popraševanje in da je mogoče zato s tem tudi ustvariti veliko delovnih mest, ne, kar je meni grede eno od ciljev socialistične gospodarske politike. Skratka, hočem reči to, ne, v tem modelu se seveda obstajajo možnosti oblikovanja monopolov. Vsak monopol pomeni pretakanje vrednosti od tistega, ki je v monopolnem položaju, od tistih, ki niso v monopolnem položaju, do tistega, ki je v monopolnem položaju in torej pomeni neke vrste izkoriščenje, vendar, ne, noben svet ni idealen, torej se mora družba biti sposobna proti temu boriti in dokler bo zagotovljena enakopravnost pri upravljanju družbenega kapitala, dajmo temu tako reči, je načeloma ta problem rešljiv. No in zdaj, da zakončamo s to zadevo tam, kot rečeno, kjer smo začeli. Lejte, zakaj so te razprave, ki so nekoliko scholastične, sploh zato, ker so pogosto na takih modelih, ki težko jemljamo čisto resno in tako naprej, zakaj so potrebne in zakaj so pomembne? Zakaj je ta stara debata o trgu in planu, ki je visi v zraku že 150 let, ne, ki ima svoje predhodnike že v utopičnih socialistih, pa potem v poznih delih Marxa Engelsa, pa potem v razpravah o tem, kakšen bi bil ekonomski račun v socializmu, v kateri so bili vpleteni veliki, danes veliki znanstveniki, recimo Max Weber v tisti prvi generaciji, poznaj pa Hayek, ne, o katerem ste zdaj slišali, pa von Mises in tako naprej, in ki se na vsakih 10, 20, 30 let ponovno oživijo in tako naprej. Ne. Zakaj je to važno? Zato, ker izhajajo politične implikacije iz tega ven. Politične posledice izhajajo iz tega ven. Ne. Če je mogoče narediti, če je mogoče od takega modela, ali pa od približno takega modela, pričakovati socialistične rezultate, hkrati pa vemo, ne, da je ta model mogoče doseči, ne da bi ukinili vse trge, ne, potem je verjetno to znak, ne, da je socializem mogoče bližji, kot si včasih mislimo, da je mogoče do njega manj korakov, kot bi sicer mogoče si mislili, da jih je. Ne. Da ni potrebno ukiniti vseh trgov, da ni treba odpraviti vseh običajnih računovodskih in teh mikroekonomskih kategorij, v katerih razmišljajo ljudje, ki pač danes delajo gospodarstvo. Ne. Da ni treba odpraviti vseh tržnih institucij ali pa vseh praks, ki so znotraj njih obstali in iz nič, ne, tako rekoč, ali pa iz nekega priročnika uvesti popolnoma nove, ki jih nihče ne pozna in tako naprej, ne, ki niso bili nekje preizkušeni in tako naprej. Ne. In poleg tega, da je to, če imam jaz prav, ne, in če se nisem kje grobo zmotil v tem rezoniranju, ne, kar je seveda možno, puščam prto razpravi, ne. Če, ne, je ta linija razmišljanja vsaj približno pravilna, potem ima to tudi določene implikacije za samo strategijo. Če si rečemo, da je lahko to vsaj na neki prehodni točki tudi tisto, za kar si socialisti prizadevamo, potem lahko že zdaj politike ali pa tisto, kar politični subjekti počnejo ali pa si prizadevajo početi, lahko kvalificiramo kot socialistične in nesocialistične. In katere so socialistične? Tiste, po mojem mnenju, na gospodarskem področju, ne, bo socialistično vse, kar bo pripomoglo k temu, da se ukrepi delavsko upravljanje podjetij. To, da namesto tega, da je nosilec poslovanja, kapitalist ali pa njegov menedžer, da postane njegov nosilec poslovanja v podjetju, na ravni podjetja, proizvajalec, torej zaposleni, delovni ljudje, tisti, ki zares delajo. To je socialistična politika. Socialistično je po mojem tudi, iz tega tako izhaja, v gospodarstvu vse, ali pa na področju gospodarske ureditve vse, kar pripomore k enakopravnosti vseh ljudi, vseh delovnih ljudi,
pri določanju kriterijev in pogojev akumuliranja in investiranja. Torej vse tisto, kar prispeva, da nosilec gospodarjenja na tej ravni investicij in akumulacije, torej na ravni finančnih enot, kot so recimo banke, kot so recimo državni in drugi investicijski, pokojninski in tako naprej skladi, kot so v končni fazi, kot je kapital v podjetjih, v rokah delniških družb in tako naprej. Skratka, vse tisto, kar pripomore k temu, da upravljanje tega premoženja, ki je pomembno zato, ne, ker s tem določa pogoje akumuliranja in investiranja vsem, prehaja iz rok kapitalista ali njegovih pač podrejenih razredov, managementa, kakorkoli že temu rečete, v roke delovnih ljudi. Preko nacionalizacij, ampak ne samo nacionalizacij, ampak prek resnične demokratizacije. Ne. Mislim, da se zdaj tudi vidi, ne, kakšna je razlika med golo nacionalizacijo, ne, in pravo demokratizacijo. Nacionalizacija samo pomeni, da nekdo, ki bodi se v imenu kapitala, bodi se v imenu birokracije, ki je neke vrste despot v resnici, ne, prevzame nadzor nad investicijsko politiko, namesto da bi imeli na njo vpliv delovni ljudje. Ker čim ga prevzame, to pomeni, da se prisvaja rento, ki bi bilo mogoče koristno uporabiti bodi si za povečanje potrošnje standarda ljudi ali pa za hitrejši, večji gospodarski razvoj, ne, da se pa prisvaja za neproduktivne namene, ali pa da dela to, ne, kar se pač v resnici bolj, kar se hkrati in drastično dogaja zdaj, da poskuša te pogoje investiranja prikrojiti, tako da ustrezajo določenim sektorjem, določenim panogam, pa točno določenim podjetjem, točno določenim ljudem. Ne. Skratka, to sem zdaj zelo plastično, zelo grobo nakazal, ampak hočem reči, gledajte, če imate to orientacijo, je tako, kot da imate kompas, kadar plujete, ne, nekam. To ne pomeni, da živite sever, če vam kaže igla na sever, da ste že na severu, če greste par milj na smeri severa. Vam pa omogoča kaj? Da ko plujete, ne vem, iz severne Afrike v Italijo, ne, da ko prijete, ko vidite pred sabo otok, ne vem, Malto ali pa Sicilijo, skrenete desno ali pa skrenete levo, ampak potem, ko je treba, spet prijete nazaj na kurs in skrenete spet sever. In to je ista tip orientacije, ki vam pove, a je neka praksa, neka politika, dolgoročno, socialistična ali ni. Samo vprašajte se. A pripomore k temu, da bodo delovni ljudje, zaposleni, delavci, kakor hočete temu reči, v najširšem smislu, na ravni podjetij dobilo v roke kontrolo nad poslovanjem svojih podjetij, a bojo podjetja upravljanja ven poslovala v njihovem interesu? Če pripomore, potem je to socialistična politika, če ne pripomore, ni. Se vprašate, a pripomore k temu, da bo investiranje prenehal biti anarhična dejavnost špekulantov na borzi, pa ljudi, ki nimajo pojma o gospodarstvu, jih tudi ne morejo imeti, ker je ta sistem sam anarhičen in sam zakriva informacije pred drugimi, zato da omogoča male monopole, male prednosti pred drugimi, ki omogočajo seveda zaslužek in bogatenje. Ne? Spomnite se profesora Močnika, ki je predaval o Brodelu, ne? To je kapitalizem. Se zagotoviš mali monopol, ne? Kapitalizem ni prosti trg. Daleč od tega, tudi če bi bil, ne, ampak skratka, ali hočemo to, da postane investicijska politika, ki je odločilna za vse, neka načrtna, demokratizirana družbena dejavnost, ne. In po mojem je možno začeti tukaj in zdaj, v tržnih podjetjih, v tržnih bankah, v tržnih skladih, z obstoječimi, računovodskimi, poslovnimi praksami, prijemi, ki jih ljudje obvladajo, ne, in ne, da bi bilo treba iz nič razvijati in začeti uporabljati nov sistem popolnoma nove kategorije ekonomskega delovanja. Ne? Tako, s tem sem pravzaprav končal, če me kdo zna, če bi, ne, če zdaj puščam možnost razprave oziroma vprašanj. Predvsem me zanima, ne, če sem se kje na tej poti, predvsej visokih abstrakcij, ne, predvsej poenostavljenih modelov, tako zmotil, ne, da so te zaključki in te sklepi, do katerih sem na koncu prišel napačni. Ne? Ker, slabo je, že šlo kot po napačni poti, zato evo. Povejte, če sem kje skrenil. Dajte mi kompas, da se ne zaletim v kakšno obiram. Free reproducible goods. Free reproducible goods so tiste sredine, ki se jih da načeloma proizvesti v neomejenih količinah. Zato je samo, da imaš dovolj
proizvedenih produkcijskih sredstev pa dovolj delovne sile. Čim pa imamo dobrine, ki so pa, recimo, ne, to so dobrine, kot je kar vedno, zobotrebci. Zobotrebci lahko prezeremo zelo, zelo, zelo na njih. Dobro, seveda obstaja neka absolutna meja, koliko je pa še sam na svetu, ne, ampak vendarle, če je dovolj strojev dela zobotrebce in dovolj ljudi, ki asistirajo tudi dan dela zobotrebce, se jih praviloma da narediti neskončno. In, ne, če obstaja firma X, ki zdaj dela zobotrebce, pa se pojavlja velika potreba po zobotrebcih, lahko nastanete še firma Y, Z, V, ki bo tudi delala zobotrebce in povečala proizvodno skoraj da neomejeno. To so firme producible goods. Obstajajo pa svoje dobrine, ki so izrazito omejene. Naprimer, diamantov je zelo malo. Ali pa tudi premoga, tudi nafte, ni veliko. Predvsem pa ne, kako nikot ni veliko. Zobotrebce lahko delate v Sloveniji, v Aziji, Afriki, kjer pol, ne? Niko nafte ne morate črpati s njim, ne? Kaj hočem reči, ne? Pri teh, tam, kjer obstaja naravni monopoli, bo treba verjetno gospodariti drugač, ali bo treba zelo paziti na rente, ki izhajajo iz teh monopolov. Medtem ko na vseh drugih področjih je pa lahko prepuščeno v neprostemu trgu dobrin in storitev. Ta moment tržne obstaja. Torej, tiste dobrine, ki grejo pa neposredno v konsumpcijo? Ne, za mene zobotrebe se lahko tudi uporabite za, ne vem, kot produkcijsko sredstvo za kaj drugega. In produkcijske sredstva, vse storitve, bodi si, da so to storitve, ki so življenjska sredstva, pardon, bodi si, da so to dobrine, ki so življenjska sredstva, ali pa so to dobrine, ki so produkcijska sredstva, običajno je ta meja itak zelo tanka in je samo analitična. Ne? Pač, ne vem, bor mašina lahko uporablja, obrtnik pa je produkcijsko sredstvo, če ga pa jaz uporabljam doma, ne, je pa to gospodinski aparat. Ne? Tako da, a veste, ne, ta meja je tanka, ampak prav, ne, načeloma tukaj ni. Ni, ta trg je lahko v tem smislu trg univerzalen, trg proizvedenih dobrin, produkcijskih sredstv in storitev. Jaz kar se meni tiče trg, prost trg. Ampak, ne, trg kapitala je pa ukinjen. Ni več posameznikov, ampak pravnih oseb, ki bi bile nosilke kapitala in ki bi lahko potem deleže v podjetjih prodajale in bi se na ta način ustvarjala cela kapitala. In bi potem nekdo, ki bi recimo prišel do velikega bogatstva, z delovanja recimo se postavil v vlogo klasično kapitalista in bi rekel, aha, zdaj imam tri panoge, ta proizvaja s tako produktivnostjo, ta s tako produktivnostjo, ta pa s tako produktivnostjo, ne, v katero bo zdaj vložil. In se pojavi ponudba kapitala in povpraševanje po kapitalu in se pojavi pač trg, na katero se odloča cena kapitala. Cena kapitala je pa to, kar je pri nas stopnjo akumulacije. Ne? In to je eno od osnovnih gospodarskih parametrov, ki se je trg prepuščen po polni stihiji. Ne? To zdaj ni mogoče, ker smo mi rekli, da ga je treba izračunati zavestno in da mora nastati v demokratičnem procesu, zato da ne bi si kdo ga prikolil tega parametra na svoje namene in na ta način izkoriščal vse ostale. Skratka, trga kapitala ni več v tem, kakršno bolj pravim pomenu besede, ne, ni delničarstvo in takih stvari. Vse kapital je družbe. Ne? Zdaj, trg dela smo rekli, smo pustili pač dokaj odprt. Načeloma je tako, ne? Lahko bi se kdaj pojavil tak interes v podjetjih, da bi rekli, gledajte, aha, čakajte malo, ne? Mi zdaj z skozi zaposlenimi proizvajamo toliko in toliko nekega produkta in imamo zelo visoko dohodke glede na vloženo delo. Ne? Zdaj, mi bi sicer lahko razširili svojo produkcijo in zaposlili že toliko in toliko ljudi, ampak to pomeni, da bi dohodek na osebo lahko tudi predvsej padel. Ne? Zakaj bi torej mi zaposlovali, smo pa načeloma svobodni, ne? Ker so to avtonomne firme, ki jim noben ne more nič naročiti. Ne? V tem primeru je vprašanje, ne, skratka, v tem pomenu to, da bi lahko mogoče podjetja težila k temu, da ne bi bili zaposlovali. Sicer pa v resničnih pogojih, ki jih poznamo iz zgodovine, recimo iz Jugoslavije, se dogaja ravno nasprotno. Ne? So zaposlovali več, kot bi bilo po nekih svetovnih tehničnih normah potrebno. Ne? Tako da ni bilo tega problema. Ampak na ravni modela se zdi, da je problem. Da bi lahko se zgodil, da bi rekel, aha, če zaposlimo preveč ljudi, bo naša dohodkovna stopnja padla, torej to za nas ni oportuno. In bo ali rekli, da mora mi ustrajati na tem svoje malo monopolu in imeti visoke dohodke. Tukaj mora ustrajati za investicijsko politiko posež, ki reče, prav, vi delite kar hočete, mi imamo še eno firmo na sosednji ulici v Stranju, ki bo delali isto stvar. Potem se bo pa to zgodilo, če se vi bojite, samo pač
na nek drug način, to, da boste pač morali spustiti cene in bojo vaši dohodki pač se poravnali na neko družbeno običajno raven. Ne? Tako da, tudi trga dela, ne, na nekem pravem smislu tukaj v resnici, ni več, čeprav, ne, jasno, da veste. Ne bo pa vsaka proizvodnja, samo zato, ker bi proizvajala delo na mesta, ker tako tudi ni smotrna v takvem modelu. Sploh, če bi potem to gospodarstvo kar naenkrat odprl, da bi moral, kot je logično, ne, kakšno je dobitek odvati tudi na drugih trgih, recimo surovine, ne, potem bi seveda moral biti po svoje produktivnosti in po stroških poslovanja približno konkurenčno tudi ostali, če se hoče z njimi zadovoljiti. Potem bi seveda se recimo pojavili problemi brezposelnosti, ki bi bilo treba pač na nek način rešiti z aktivno investicijsko politiko, ki bi ustvarjala nova delovna mesta, tudi v primeru, ko bi podjetje samo mogoče ne bi, in z nekimi drugimi načini. Plus, ne, ker je to gospodarstvo, ki je držno, je bilo tudi ciklično. Sigurno bi naj tudi nastopilo časi, ko bilo manj produkcije, tudi manj dela. Ne. In ciklična nezaposlenost je manjši problem, sploh v taki družbi, ki bi verjetno zagotavljali tem ljudem pač normalno preživetje v mestnem času. Problem je v tem, da bi bilo treba upravljati strukturno brezposobnost, kar pomeni, da bi se podjetje, da bi se morala cela družba prilagajati temu, kaj se dogaja na svetu. Ampak to je jasno v vsakem primeru, razen če bi kot tudi ugradili popolnoma autarktično družbo. Tako da pravim, trga kapitala pa ni in trga dela pravim pomenu pa tudi. Zdaj sem ena vprašanja, ne vem, da sem zgrešil to, da sam nisi omenjal, ampak recimo, ne, ima se da te kategorije klasične aplicirati na ta model tržnega socializma, vse ni važno, ampak hočem sam to povedati. Pač vprašanje recimo tehnološke dinamike ali pa organske sestave kapitala, no, zato sprašujem, če sem da to. Ker tukaj, kako razumem, so produkcijske enote med sabo v tržnem razmerju. Recimo, pri tem modelu tvojem ne vidimo, tudi znotraj ene panoge, ne vidimo pač povišenja produktivnosti pa ekstra profita se tukaj proizvede. Tako da, kako pa to rešuješ v tem modelu, glede na to, da če so te enote v nekem konkurenčnem razmerju, potem je jasno njihova iniciativa, da bodo skušali neko povišati produktivno svoje enote, na podlagi tega pa še so nominalne te, kako jim rečeš, stopne akumulacije, če se investicije, če se neka nominalna cifra bo absolutno lažje zadostil in bo pač tukaj, da neke eksploatacije prišlo, no, ker bo pač dohodkovna, dohodek producentov v posamezni produkcijski enoti mnogo višji. Mislim, kako je to? A to tudi sem... No, eno stvar se me spomnil zdaj, ker nisem pač povedal tvoje za tisti tečaj. Tudi tukaj bi se pojavila nekaj vrste produkcijska cena, ki jo bi izračunala na podoben način kot tukaj. To je imeli tudi produkcijski problem, ki ni za naše potrebe nekaj problem. Ker pošli iz teh naturalnih kategorij, o katerih smo mi govorili, v kategorije, ki bi res dejansko dobile delovanje ljudi v praksi, ki bi bile tudi cene in predvsej podobne formalno tem, produkcijske cene. To čisto preparam rečem. Če se nas poznate na to, da vas to naš čas skrbi, ker ni naš bistvo. Zdaj, to, kar smo ti rekel, pa se mi zdi v kontekstu tega, kar sem prej nekaj govoril, da je možno preprečati, ali se bo pojavljala tendence, da si kdo poskuša pridobiti kakšen boljši položaj in kako se tem proti tem tendencam boriti. In vsekakor, če so med njimi odnosi tržni, je treba pač postiti, da vsak dobi, da se vsak poskuša zagotoviti z jasno nekimi legitimnimi in legalnimi sredstvi, čim boljši položaj. To je popolnoma logično. Kar je pa treba preprečiti, ne, in temu se včas nekrat izrečevanje pogoje gospodarjenja. Treba ga preprečiti, da bi si kdo zagotovil kakšen bolj monopol, dolgoročni monopol, ne, ki bi bo omogočil izkoriščenje drugih na dolgi rok. Zdaj, kaj pa vem, vsekakor se ne bi smel zgoditi, da bi se ena firma pridobila neko tehnologijo znotraj neke panoge, ki bi bila toliko tolj boljša po vseh ostalih, da bi zaradi tega pridobila na dolgi rok ekstra profit. Ampak se to pravim, zato bi to vprašanje pogovarjala ravno ta enakopravnost znotraj sklada.
po skladu, ne, da bi bile tri firme, ki mogoče vse proizvajajo na vezu v trec. In ker so vsi tri noter, se ne more zgoditi, da bi en si zagotovil na svoj račun neko investicijsko sredstvo za recimo boljšo tehnologijo, ki bi mu dajala na dolgi rok, druga dva pa ne. Ne. To bi ta, ona dva bi bila kot protivtež, ki bi morala, seveda, ki bi to zaostavila. Ne. Ne, ker, in drugi tudi, ne. Se zato pa vrši govorimo o tem, pa kaj se, to je bolj kot, to ni problem, ki je bil omejen na tržno ali pa ne tržno gospodarstvo. Tudi če bi je totalno planinski sistem, ne, katera ne bi bilo nekaj trga, bi bilo že vmej razmerim oči tisto, ki je bilo odločilo. Če vmej bi se lahko neka produkcijska nota poskušala zagotoviti bolj ugodne pogoje kot to drug. Ne. In seveda v razmerah, kjer ni dejanske nepopravnosti, se bi to tudi zgodilo. Zato je pač vse čas za socializem tako drugače potreba po tem, da se dosega neko popolno enakopravno. Vse, kar jaz hočem reči, je to. Ne? Da je to univerzalni problem in da to, da tle na tej ravni obstaja trg, ne pomeni, da tega problema ni mogoče, recimo, do neke mere zadovoljivo rešiti. Je pa to seveda stalen boj, ampak nihče ne govori o harmoniji. Saj imaš pa v bistvu kontradikcijo trga, ker ti v bistvu konstantno deluje v smer neravnovesja družbenih moči in pa potem nekega organa sklada, ki pa v bistvu ima namen pač pravnega vzpostavljanja ravnovesja. Ne? In se v bistvu ta dva sistema pač, sta po principih delovanja nasprotna, ne? In se tepeta med sabo. In zdaj vprašanje, a je ta pač pravno postulirani organ pač sklada sposoben pač razmerja družbenih moči, ki pač izhajajo pač iz dejanskega razmerja moči, a ne iz pravnega razmerja moči, a jih je sposoben pač uravnavati na svoj v takem sistemu. Mislim, da se tam je prehitel. Ja, sorry, pardon. Bom na to tudi govoril. Malo razmislim. Ja, v bistvu, čeprav razumem, se v tvojem sistemu nacionalizirajo banke in potem pač kredite se demokratično določa firma. Ta sistem je tako preprost, da nismo prišli do ločitve med lastniškim equity kapitalom pa kreditnim kapitalom. Ne? Lastniški kapital je tisti kapital, ki se ga na dolgi rok drži v neko podjetje. Ne? Recimo imamo pet deležnikov, ki je ustanovil DOO ali pa deležko družbo. Ne? In vsak je vložil 10.000 evrov denarja, ki je potreb, to so osnovna sredstva za delovanje te firme. Ne? In seveda vsak od teh deležnikov ve, da vsaj 15 let ne bo mogel te glavnice ven dobiti. On to ve, ampak zakaj je vseeno vlagati? Zato, ker bo dobilo pač neke obresti ali pa dividendo, recimo, ne? Nek kapitalski dobiček na to. Ne? To je dolgoročni kapital. Medtem ko jasno banka, ne, je načeloma izdaja kratkoročni kapital, ki se bo povrnil ne v 50-ih letih, ampak prej, v 10-ih letih, ali vsaj bistveno večji delež se ga bistveno prej povrnil. Ne. To več, da bi mi to ločitev v tem modelu dela ni, ampak načeloma ista načela velajo za oboje, ne. To hočem kažem. In za dolgoročni, in za kreditni kapital. To, če bomo zdaj rekli sklad, je pač lahko samo en del, eden od organov, ki deluje na te ravni. Jaz tudi ne rečem, da mora biti en sklad. Mogoče je bolj oportuno za doseganje tega dejanskega ravnovesja moči, da imate več takih skladov. Tudi, če bi hotel razviti ta sistem iz obstoječega sistema, ne, ali pa iz zahodnih obstoječih sistemov, bi verjetno nacionalizirali več skladov. Tam pač deluje čudo nekih skladov, na kateri so državni ali pa recimo kolektivni pokojninski skladi in tako naprej. Ne. V zahodnih državah, tudi pri nas nekaj, ne? Zdaj se pogovarjajo ljudje o vodje zavarovalnici, o tem, ali bi bil kar samostojen, ne? Včasih še sod, ne? To so že skladi, njihovo premoženje je denar, so lastniški deleži, ki jih imajo podjetji, ne? Oni so vir lastniškega kapitala, ne? Neko banke, ki so pri nas zavitek bolj ali nacionalizirane, izdajo pa ta bolj kratkoročen kapital. Tako da to so načeloma vse organi na tej ravni, njihovi principi delovanja morajo biti v idealnem primeru pač na tako tako demokratični. Ker če ne, neka banka mora načeloma iste principe kot ta moj sklad izpolnjivati pri svojem delu. Kaj dost banka dela, ko recimo, kaj ne mora, ne? Če posoje denar.
Morala bi preveriti, da bo denarni tok, torej profit, ne, v končni fazi podjetja dovolj velik, da bo v tolkem potem času odplačan njen kredit. Danes je seveda to težko na ta način predeliti, ampak recimo v gospodarstvu, ki je bilo lansko, bi se tudi pogoji gospodarjenja leta stabilizirali, bi mogoče tako prognoziranje bolj dolgoročno. Ampak če pustimo ostali to, kaj banka dosti naredi, da določi ceno svojega kapitala. Ne? Stopna akumulacija je nekaj, če določi. En del če akumulacija, seveda firma ne bo vsega najala za obresti cele svoje akumulacije, ampak en del bo določen na bolj upad. Ne? In to je. To je resnično, ne? Na ta način je ista logika tukaj. Zdaj, kar se pa tvojega vprašanja tiče, lej, ta LRN ni nič bolj pravna od te druge LRN. Te LRN ste obve ekonomski. Obvršče zborimo o ekonomskem razpolaganju. To ni pravna fikcija. Ti zato praviš, da je ekonomsko, kar imamo mi, ki živimo v kapitalizmu, ali pa sam, ne, ne vem, vidim tako, tukaj da se neki, ste zelo mladi, pa niste dobega dneva svojega zavestnega življenja, kot se reče, preživeli v samoupravnem socializmu. Pa smo nekateri, ki smo nekih zavestnih dni preživeli v nekih zadevi, ki je bolj ali manj nadzorno mednarodni denarni sklad, pa komercialne banke, upnice, Jugoslavije, kot pa kakšno res dejansko socialistično samoupravljanje. Kdo drug se pa malo bolj spomni. No, kar hočem reči, ne, mi seveda ne znamo, ko mi pomislimo gospodarstvo, ne, je za nas sinonim trg. In vse, kar je drugačen princip ponovarjanja gospodarstva, pa bolj reči, ne, čakaj, to ni trg, torej ni gospodarstvo, ni ekonomija, torej je pravno. Hočem reči, ta raven ni nič bolj pravna kot ta. Gre za dejansko ekonomsko razpolaganje za sredstvi, določenje pogojev gospodarjenja. Nič bolj pravno ni kot tisto drugo. Oba rata verjetno pravno dve, to ja, ampak tudi to je čisto dejansko. Tudi delovanje sklada je čisto dejansko, a banka nos deluje kaj manj ekonomsko-gospodarsko kot firma. Verjetno ne. Torej tudi socialistični sklad, tudi planski sklad v Sovjetski zvezi v Jugoslaviji, ne, sicer ni delo čisto kot le, ampak recimo ga lahko zajmemo kot nek realni primer, ni bi bila pravna institucija. Ne? Ampak njegove delovanje je imel popolnoma ekonomske učinke, je gospodin skozi ekonomsko. Čeprav ni bilo težno. Se strinjaš? Ja, sem hočem reči to, recimo, če ti postuliraš, da ima pač vsak pač delovec skupaj recimo isti glas, ne? Mislim, pač isto možnost upravljanja z nekim skladom. Ali ga bo v nekih dejanskih razmerih moči, kjer se bo recimo eno podjetje pridobivalo monopola, ne, dejansko zmožen udejanjati. Ali bo dejansko imel ta delovec pač de facto moč udejanjanja svojega pravnega glasu naspram recimo nekemu monopolnemu podjetju znotraj sistema. Moramo zdaj kakšno bo sestava tega organa, da bo zagotavljal dejansko enakopravnost, je odprto vprašanje. Ne? To je bila dobra question. Nekaj pa so pokup institucij na neki visoki ravni, ki so razmeroma odmakani od posameznikov, od ravni posameznikov, ne? Ki pač delujejo po svoje. Ne? In seveda, jaz ne, nisem postoljeval, da mora tole delovati kot neke vrste delniške družbe, kjer bo vsak človek enak glas, pa potem vsi glasujejo. Dvomem, da bi se tak stvar bi se vedno izvedila, tako kot se malo delničarstvo izvedi. Saj mi vsi lahko gremo na no, tisti, ki imate ne vem, delnice, Mercatorja, Petrola in tako naprej. Ne? Lahko greste na skupščino, načelno. Ne? In tam imate en glas. Saj kako imate pa druga dva največja delničarja, imate pa skupaj verjetno 90%, ne? Pa več, ki bi ne morate skratka nič nanesti. Ne? Ker jaz hočem reči, da je realna razmerna moči, oziroma ne, iz družbe se mora nekako preko neke transmisije prenesti v ta sklad. Zdaj, kako to narediti, je pa seveda veliko vprašanje, na katerega naravni tega modela seveda ni mogoče narediti. Jaz sam lahko postuliram, kaj mora biti izpolnjeno, da bo sistem deloval tako, kot si želimo. Ne? To meni, ja, ti bojo morali imeti, recimo, produkcijske enote ima vsaka en glas, recimo. Ne? In tako določajo pač stopne akumulacije za, lahko za enotno, za celo gospodarstvo, lahko pa popravno. Verjetno ne je bila ena sama, ker so razlike v pamet zlobeni. Pustimo to. Skratka, vsaka firma ima en glas. Ne? Zdaj, kako organizirati delo znotraj njih,
da ne bi mogli nihče pridobiti monopola, težko reči. Sigurno verjetno ne tako, da bi najemali neke zunanje neodvisne strokovnjake, kot se to sveče na nadzorne svete, ne? Ker bi to držalo kot nek nadzorni svet. Verjetno ne. Ampak ljudi, ki bi bili eksistenčno odvisni od te svoje baze, ki jih poslala. Torej ne bi imeli predstavniške demokracije, ampak deloma neposredno deloma delegatstvo, ne? Ker bi moral ta, ki njih zastopa tukaj, zastopa dejansko njihov interes. Ne pa pač svojih. Ne? Kako to doseči, mislimo z načeli neposredne in delegatske demokracije. Ne? A to vedno deluje? Pa se vprašam nazaj, kakšna stvar v življenju vedno deluje? Ne vem če. Ja, mislim. Dobro, ja, na ta, mislim, seveda nek način že nekaj, kako bi rešil zvon, ampak ali deluje na ta način, kot se mi predstavlja po težnosti, verjetno ne. Ne? Ali se vedno manifestira na ta način, ki je nam fizično tle evidentno to, da pač prebijete tako dobro pravilo? Ne, ne, ko prebijete neko hitrost, boste šli z zemljskemu gravitacijskemu temu, polju. Ne? Skratka, a veš, to je odprto vprašanje, ki ga mora praksa rešiti. Ne? Mi vemo, kakšni morajo biti učinki, ne vemo pa vedno, kako je treba do njih prijeti. Sploh pa seveda to pred prostem modelu te nekaj nima smisla. Ne, pa to v bistvu, kar sem hotel nekako s tem vprašanjem implicirati, je, da pač imaš velik del tega sistema tazga, da v bistvu teži pač v smeri izvedeno teže. Ne? In potem je vprašanje, ali je ta sistem pač zmožen pač to korigirati, se pač vse tako isto vprašanje na bolj vsake ravne, pa mi treba odgovarjati, jaz ti pač pravo možno povedati, da je še to ni. Ti si moderator, vodja, ti možeš povedati, da je konc. Ja, pač pokrat, ko bo zmanjka to vprašanje. Mislim, da je zmanjka to vprašanje, kot ti si rekel, da ne treba odgovarjati, tako da... Boš pol primerjavo tega z tem, kar je bilo samo upravljanje, kaj okay, v spravi dveh predavanjih, kaj ste kaj povedoval? Tako bom rekel, zelo na kratko, ker razločam ne zadržavati in bom sedene, predvedamo vas pregleje. Gledajte, a je ta model podoben jugoslavskemu samoupravnemu socializmu? Ja in ne. Poanta jugoslavskega samoupravljanja, oziroma samoupravljanja je bila ta. Dajte, če imate sistem, kot je bil v Sovjetski zvezi, imate podjetja, ki niso avtonomna. Znotraj njih delajo ljudje, ki so v odnosu do svojega menedžmenta v enakem odnosu, kot je delavc v kapitalizmu do svojega menedžmenta. Skratka, za menedžment je delavc nekaj vrste strošek, ki nima besede pri upravljanju podjetja in ki je zelo mehka povezava med tem, kako dobro delajo posamezni delavci in tem, kako so nagrajeni, zelo kako bi podjetja. Razmeroma zgodaj se je ugotovil, da tak sistem lahko v nekaterih pogojih, takrat, ko ni recimo neke velike zunanje investicije in tako naprej, ko ni velike stopnje ozaveščenosti ljudi, pripelje do nemotiviranosti ljudi za delo, zaradi česa se manjša produktivnost, ali pa ni to tako, kot bi lahko bila. V Jugoslaviji iz različnih razlogov so ljudje to ugotovili razmeroma kmalo, leta 49-50, kibič. In so rekli, da imamo ljudem v delovni ljudem, v delovni kolektivu bolj upravljene podjetja in bomo na ta način dvigali produktivnost. Kako pa daš od tem upravljene podjetja? Na ta način, da narediš podjetja avtonomna. Podjetja so avtonomna, v tistem platskem sistemu, ki jo postavljajo, niso bila avtonomna. Zdaj, mogoče obstaja kakšen platski sistem, v katerem bi bila avtonomna. Ne bom špekuliral, da ne. Vendar je bila rešitev jugoslavskih socialistov, komunistov, partije, Kidriča predvsem, ne, kot to socialistični sistem, ta, da se ne podjetji na tej ravni uvede trg. Zato, ker, gledajte, če delavci, recimo, da damo totalno platskem sistemu delavcem možnosti odločanja, hkrati pa podjetje popolnoma neavtonomno, o čem bojo te delavci odločajo? O ničemer. Če je margina tega, o čemer lahko podjetje samo sploh odloča, minimalna, potem sicer lahko date polno moč delavcem, ampak je to, o čemer oni odločajo, mi malenkost. Če jaz vam rečem, no, gledajte, vi lahko zdaj odločate o tem, ali boste
delali 8 ur pa 49 minut ali pa 8 ur pa 50 minut in v tem ste popolnoma svobodni, da se sami odločite. Ali je to kakšno svobodno odločenje? Verjetno ni. Svobodno odločenje je, kada lahko vi odločite vsem. To pa pomeni, da morate biti osvobojeni totalnega plana in da morate, da morate poslovati, kot se reče, za svoj račun. Ne? Torej, postanete tržno podjetje. Upošteva se hozraščot, kot so rekli Sovjeti in Rusi, gospodarski račun. To je bila prva inovacija gospodarske samoupravljanja, ki je podobna. Če hočemo, da delavci upravljajo podjetja, morajo imeti kaj upravljati. Torej, morajo biti podjetja avtonomna, torej morajo biti njim ustaviti trg. Zdaj, a je bil ustroj tega sistema investiranja v Jugoslaviji tak, kot je tukaj, je moj odgovor ne. Bil je do precejšnji meri drugačen. Predvsem ni bilo te akumulacijske stopnje na ta način koncipirane kot je ta. No? Zdaj ne bi šel tukaj v te detalje, ampak gledajte, leta 50 da je umrl Kindrič, ali ne 50, tam nekje, no. Kindrič je postavil nek sistem, ki je imel neke vrste določeno stopno akumulacije, ampak se ni določila glede na kapital in investicije, kot sem jaz rekel, ampak glede na plačni fond podjetij. Ta sistem je bil očitno, to se je skazalo potem, toliko življenjski, da so podjetja nekako spontano ga sprejela in ga tudi že korigirala v neki drugi smeri. Ta smer je bila generalno gledala približno ta smer in zato je profesor Lipovec, ki sem ga omenjal, razvil potem na ravni abstraktnega teoretičnega modela tisto gospodarstvo, ki bi se, on je to mislil s pravilnim modelem, razvil iz tistega kritičnega sistema v nek koherenten družbeno-ekonomski sistem. Ne? Vendar, praksa gospodarskega samoupravljanja ni šla v kritičnega smeri, niti ni sledila tistim spontanim prilagoditvam, ki jih je gospodarstvo samo izvedlo, ampak je šla pač nekoliko drugačno smer. Najprej je zelo zanihala v 60-ih letih v smeri trga in je reformirala investicijske sklade. Družbeni kapital dala pravzaprav večinoma upravljanje bank, ki so dobile veliko moč in niso bile odvisne od proizvajalcev. In potem se je dogajalo to, da so točno to, kar smo rekli, da se ne sme zgoditi. Ne? Zelo neenaki pogoji gospodarjenja, monopoli, zaradi tega tudi velike neenakosti v plačah in to v družbi, kjer ni obstajal sodobni davčni sistem dohodninski, ne? Ki bi potem s progresijo pobral tiste prevelike ekscesne zaslužke, ne? Pomeni zelo, zelo velike razlike. In v družbi, ki je po ideologiji egalitarna, ne? To pomeni zelo, zelo velik odpor ljudi do davčnih sistemov. In potem, ko je prišlo od tega nihljaja proti trgu, ne? V poznih 60-ih letih, imate vse na kupu veliki revolti študentov proti rdeči buržoaziji in seveda nacionalno trenje znotraj Jugoslavije. Leta 1969, če berete, kaj so pisali ljudje, sicer čist, tudi mislim tako, ne, dobronamerni, o dogajanju v Beogradu in tako naprej, ali pa kako so gledali recimo iz centra do dogajanju v Hrvaški Sloveniji, vidite, da je bila država mnogo propadla, ne vem, verjetno, ne, tako da leto 1991, če je tam, ne. To je povzročil pač ta nihljaj v svetu trga, ki je bil stran od tega. Ne? Ker je v resnici kaj počel, uveljavljeno še to, kar česar prej ni bilo, trg kapitala v nek način. Ne? In bolj izrazito tak delovne sile. Potem je šel pa sistem v neki drugi smeri, torej Kardeljevi, kot reakcija na to, jaz bi rekel, dobronamerna reakcija nekega progresivnega, verjetno tudi elementov partij, ki je z dobrimi nameni, ampak brez realne podpore, povada nek sistem, ki pa spet ni sistem te vrste, ampak poskuša, ne vem, če vam bo to kakor povedal, vam mogoče bomo takrat malo bolj, ki poskuša na nek način razmontirati delom ta trg, ne, ampak hkrati ne nadomesti tudi tega planskega elementa. In hoče nadomestiti ta planski element z nekim direktnim dogovarjanjem, samo pravnim sporazumevanjem med subjekti z drugačnim sistemom financiranja in tako naprej. Skratka, podobnosti so pa tudi razlike.